Ja, skupni reset je. Skupni reset je. Ker mi hodimo na Tajsko vsako leto, tako. Vzemamo psihedelike in to imaš ti resete vsake leto. No, no. Mi. Ne, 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 vse se tako naredi. Ja, tole je v bistvu en nov koncept, v katerem škraba je droge, mi dva ga pa snemava, pa v bistvu gledamo. Ne. Pa hece govoriva. Ja, tako. To je dobra voda. Odlična. Pa jaz spuščam komad ribice. Ja, ja, to je. A kdaj se bo začel? Ja, ne vem, po mojem, če na X, ja, bo hitrej. No. Ne, hecam se. Ja, v bistvu en nov koncept, ki bi ga probil ob prvi obletnici tega podcasta. Ne? A eno leto še se snema? Ja, mislim, da sva 1. aprila prvo epizodo vdala, sem objavil. Ne? No, wow. Tako da sem rekel, ajde, bomo probali neki druzga, ki bi si ful želel, da imamo neko tako bolj sproščeno varianto, ne? Ki imamo v bistvu s friendi, da se malo pogovarjamo, kaj se nam dogaja. Tako da zdaj je istek edina tema na sporedu, to je ta korona. Ne? A ne Half-Life? Ne. A ti poznaš Half-Life? Ne, ne poznam. Sploh ne vem, kaj se dogaja. Res? Ja, res. Nisi v igrcah? Tok. Ne, ne. Mislim, a si slišal že za Half-Life serijo? Ja, to sem, ampak zdaj pa nič ne vem, kaj je pa prišlo na novo. Ja, zdaj je prišla Half-Life Alyx. Ok. In to je samo VR v bistvu igra. Ne moreš še igrati s tipkovnico pa miško. Se pravi, moraš imeti VR headset. Okay. In mislim, Half-Life serija je itak, to je alfa in omega v gamingu. Ne? Okay. In v bistvu smo vsi že zelo dolg časa čakali na naslednje nadaljevanje. Kaj zdaj v bistvu ni nadaljevanje, ampak je prequel dvojke. Ja, in je VR in je amazing. Hudo. Ja. Hvala za povabilo. Ne, to moraš res razumeti, to je, mislim, vsako, ki so izdali, so v bistvu spremenili celo industrijo. Ne? To je tako enkrat na 10 leta, veš, ali pa na 15 let. Ne? In koliko let so zdaj delali? Zadnji Half-Life, čakaj, 13 let nazaj je bilo. Ja, 2.4 je dvojka prišla, pa so bile pa še epizod 1 pa 2, ki so bile, ne vem, ne spomnim se točno, pač v roku 1-2 let. Uhum. In zdaj, ja, že več kot 10 let ni bilo nobene. Ampak 10 let so delali na temu, ali zadnjih? Mislim, to je firma, ki ima tudi Steam. Aha. Ta, ja, ja. Ja. To distribucijsko platformo za igre, ne? In zaradi tega so oni ful bogati in si lahko vzamejo ful časa, da razvijajo neki druzga. Ne? Pa Counter-Strike, pa Dota, pa, pač te popularne igre. Aha, to je vse. To je Valve, ja, Valve. Ah, ja, ja. Valve. Wow, včeraj sem prvič probal, ne. In tako, se ti si probal VR že, ne, par, ja. Par Andrejo, ampak to je next level je z vidika detajlov pa atmosfere, ne. Nekdo, mislim, do zdaj so bile VR igre tako, neki demoti ali pa tako par urc, ne. Ne, to je pa prav polna igra, prva. Ja, ja. Sej, VR igre je zdaj že kar neki. Ampak ja, zato ker je to tok nišno, pa zgodi se v bistvu noben studio ni še temu tok posvetil, da bi bilo full teh, ne, triple A se reče naslovov. Ne. Zakaj nišno? Ja, ker prvič moraš imeti full dobro računalnik, da lahko to graš, pa veš, te headseti so dragi, tako da to je bolj niša v tej gaming. Pa načelo imam je sam za PC, ne? Mislim, se ima tudi PlayStation, ima tisti VR, ampak tisti je pa tako. In kaj, mislim, koliko zdaj stane taka igraca? Ja, igra stane, ta Alyx je, mislim, da 45 evrov, ja, 50. Okay. Ampak, rabeš. Ampak ja, rabeš pa mašino, pa veš, ta headset, tako da priješ pol, ne vem, recimo, dva čuka pa pol, ne. Večina gamerjev, ki ima pa, ne vem, konzola, da pa maksimalno 400 evrov za PlayStation. Ja, yeah, ali pa okay. Računalnik, da max do Jurija. Tako da na PlayStationu pa Xboxu tega sploh ne moš pilat. Ne, sam zapisim. Pa te roke rabiš, ne, ker ti imaš noter prav tako detaljne roke in vse lahko prijemaš, v bistvu ful je interaktivno celo okolje, ne. Tako ful je zanimivo, moraš probati. Jaz sem včeraj, koliko, ja, ene 3 ure, ja, či sem bil izmučen.
Aha, pa skoro stojiš in... Ja, ja, ja. Ja, v bistvu sem imel pauze, ker tako hrbet me je začel boleti. A veš, ti v bistvu tako pa strelaš, pa pod stresom si, ti si tam v nekem mestu, ki je tak zelo tak vzhodni blok, tako malo. Ja, ja, hudo. Karantena je, a veš, vesoljci so prišli, tako ful stres. No, sej mogoče je aktualna tema zaradi karantene, ja, ne? Ja. neka uvertura v... Ja, ja, ja. To res. Mogoče, kako... Kako se začne? Kako se začne? Ne, kako se pol konča. Ja, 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 ja. Igral sem... Kaj je tiste igrce, ki voziš jeta? V bistvu si voziš neko vojaško letalo, pa tudi vijac. Mislim, to sem nazadnje igral. Pa sem a se prav noter? Zdel... Ja, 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 ja. Ja, sej, teh simulatorjev kar nekaj. Zdaj ne... A kje pa si igral to? Na Outfitu. Ok. Ja, ne vem, kaj sem imel. Yeah. DCS mislim, da je ta neka, sam tisti karorang simulacija, tist, imaš tako priročnik 500 strani. Yeah. A to je bila prav tako igra ja, ja, simulator? Ja, ja, mislim, mene je že tisto zelo fascinirala, tako sem bil navdušen na tigrca, tako da čakam za napovabilo, gospod Škrabej. Mislim, to bo res ful spremen, mislim, tako no, ka prav vidiš, a ne, da je to next level entertainment, a ne? Ker ti v bistvu vedno več čutov dodajamo v našo zabavo, ne. In bili so neki proizkusi s temi 6D kini, ne vem, če se spomnete, tam Xpand v BTC-ju, ja, ja. Kad je špricala voda. Ja, ja, ja. Sam tisto ni se nekako prijel, ne. Ja. Zdaj sem poslušal nek komad, ki je z neko tehnologijo, mislim, da si reče 8D. A, ja, ja, ja. Sem glik zdaj poslušal komade, ki je zdaj nekdo dela, no, in si daš na slušalke in je ta feeling, kada si na nekom koncertu, pa se v bistvu dogaja okoli tebe. In dejansko kot hodo, no. A samo audio je? Ja. Aha. Ja. In pa imaš neki feeling, imržne, da si ja, na ja, koncert. Ampak tako, boljš, kot karkoli prej, kar sem probal. Mislim, aha. Ja, je ful hodo, imate na YouTube. Se vidva sta oba dva doskrat public speaking delala. Mislim, ti si na TED govoril, ti predavaš včasih na ekonomski fakulteti, ne. Jaz sem ful razmišljal, kaj bi bil ful dober app za VR, ne. In pa sem videla, da tudi obstaja, da bi v bistvu treniral javno nastopanje. A veš, ti bi bil noter na odru, v VR-ju in bi bila publika in ti bi imel svoje slajde in snemal bi te še, ne, in ti bi v bistvu vadu, ne, in pol čim bolj bi približil to dejanskem experience-u pol, ne, in verjetno bi se dosti lah treme znebil, ne, recimo, to bi bil nek tak zanimiv app, ne, oziroma je že, ne, kakor sem videl. Jaz ne vem, če bi jim pomagal. Aha. Jaz sem vedno živčen, kaj grem govoriti. A tudi za TED si bil? Ja, tudi. Da je malo pa to tudi povejeno. Pa tudi za manjše te spike. Aha. Kako si se pa pripravljal za ta TED? Za TED je bilo kar dost pripravljal. Mislim, smo imeli neke vaje, ne? Sam to vadeš tako pred 10 ljudmi. Uh-huh. Mislim, ne moreš se približati tistemu, kar te pol čaka. Uh-huh. Ja, neveč, pripraviš prezentacijo in mislim, da sem ene štirkrat sem odvadu tema, ne. Ampak tako doma sem šel pa to ful velikrat. A štirka si prav pred njimi? Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ej, dobro skrivaš to, treba moram povedati. Ja, či si bil suveren, mislim tako, ne bi nikoli... Tudi zdaj recimo na zadnje, ko sem bil na ekonomski fakulteti, ne, ko je bilo ta podelitev diplom, ko smo se še lahko družili, je bilo ful ljudi v dvorani. ja, je bilo, sem isto bil ful živčen. Res? Sam to po moje, zato, ker zdaj v zadnjem času ne delam toliko. Ja, ja. To padeš tega, nota, če imaš nekih nastopov. Ja, ja. Je lažje, tako da zaradi tega no, sem bil po moje vičen. Ja, jaz sem imel, zdaj sem imel v bistvu, povabljen sem bil na eno konferenco, ki je pol odpadla, ne? In sem v bistvu bil v teh začetnih stadijih pripravljanja, tako da nisem nobene živčnosti čutil. Ne? Ja. Ampak eno predavanje pred tem, ne, sem pa par ur preden bi mogel iti tja, ne. Prav nisem mogel verjeti, kakšne občutke sem čutil in vedel sem, da so čist neracionalni. Ja, tako strah me je bilo, tako cmok sem imel, tako prav trpel sem v svoji koži. In sem se vsedil kle na kauč in sem mediteril in je nič pomagal. In sem ful razmišljal o tem feelingu, ne, koliko je to evolucijsko v nas ta tendenca, da se ne bi osramotil. Mm. Ne? Mislim, ne sam,
verjetno ne sam osramotil, ampak že nasploh, verjetno evolucijsko nikoli nisi bil ti soočen z neko množico, ne vem, 200 ljudi, ki so tebe gledali, ja. Tebe poslušali. Mhm. Ja. Bolj sem to mislil, a veš, ti, če si tam v nekem trajbu, si 30 ljudem govoril, ne? Ali, ja, pa, ali pa 20. Ja, no, se to je. Ampak, če si ti takrat zajebo neki, to pomeni, da si cel life nisi seksu več, recimo, ne? Zato, ker so vse ženske videle, vsi so videli tam, da ti nisi za vpliv, da nisi alfa. Ne? In po moje, ne vem, mogoče sem to tudi kje prebral, je to, zato je tako velika tendenca, da se ne osramotiš. Ne? Ker tudi, če tam na neki konferenci ali pa nekem razredu zajebaš, kaj imaš seminarsko, pa kaj pol? Ne? Strah je pa tako ful podoben temu pred smrtjo strahu. Ne? Tako da verjetno je izkje tam, ne? Ta glitch, ne? Da je bug, da ni feature, to je našega ustroja. Pogovarjal sem se z eno znano slovensko igralko in kam je ful presenetilo to, da ona je rekla, da če more igrati, da to nje je easy. Če more pa javno nastopati, je pa to tako največja nočna mora ever. Ful zanimivo, ni? Ja, to je... Ja. Kaj meni vse lažje govoriti kot jaz, kot pa da bi zdaj pa Klej me je rekel, danes smo pa igrali neke vloge. Puh. Ja, ja, ja. Jaz sem vedno ful spoštoval te impro ligaše. Impro ja, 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 ja. Improvizator je. Ja, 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 ne, to je čist. Ja. Stari, ti tam to, greš tako na oder skill, ja. In en ti neki vrže in ti ne veš, kaj boš čez 2 sekunde rekel. To je meni nepredstavljivo. To je ta controlling mind, vse moram imeti pod kontrolo. Sicer, jaz sem dost gledal na Trnfestu jih vsako leto, ko so imeli te maratone. Mislim, da bi 24 ur maraton. Pol sem vsaj kot gledalec sem že videl, da so neki vzorci. A veš, kad na začetku jih ne prepoznaš in misliš, da je to res Wild West, ampak na koncu so neki vzorci, ki jih v bistvu lahko natreniraš. In pri vsaki stvari je mogoče tako, da čist na začetku, ko ne poznaš nekih osnov, ne znaš videti teh patternov in je zato toliko mes izgleda, toliko kompleksno. Se mi zdi, no. Ampak ja, vse, mislim, kapo dol, to mislim, oni so čarovniki, ko sem gledal te, ta boljše že Slovence, mislim, to je noro, ja. Vse je po moje ful bilo zanimivo, če bi možgane njihove zmerala, ne, po moje čist drugače delajo, zdaj, ker on dobi neki in njegov možgan mora tako zelo hiter poiskati neko foro ali pa neki, da bo naredil, ne. In v bistvu ful bolj so taki, kako bi rekel, zenovski, zelo taki, čim manj razmišljanja, sam action, ne, kar ti pač pade, kar ti pač pade na pamet iz trenutek. Ne. In po moje je to tudi skill, ne, da se ga lahko nauči. Ne. Ej, zdaj sem, zdaj odkar je karantena, se mi je prvič zgodil, da sem šel na tvoj Netflix in je napisal, da je že preveč uporabnikov. Tako ja. Da vidim, da imam... Če kdo rap geslo moj. Ne, veš, kaj sem hotel sem spremeniti geslo, ja. Ker jaz parkrat nisem mogel gledati. Aha. Po mojem toliko folka ima to, ker kdo sigurno še da naprej, ne? Ja, valjda, valjda. A ti si dal komu naprej? Ne. Aha. Ne, enmo s nas, tisto, kar ste rekel. Ja, si me vprašal, ja. Ampak ja, mislim, da je 4 naenkrat limit in ti v bistvu se prijaviš gor in hočeš gledati in ti vidiš 4 ljudi, ki gledajo neki, ne? Ne veš, kdo je, ampak veš pa, kaj se gleda, ne? In pol za določene stvari točno vem, kdo gleda. Res. Ja, neke španske nadaljevanke. Tako zelo specifične stvari so. A ti gledaš Netflix? Zelo malo. Ok. Zdaj sem videl glih ful mimo, a ne? Zdaj smo itak cel svet je v karanteni, ne? In na Netflix je prišla neka nova serija, Tiger King. Aha. Nista gledala. Ne. Stari, to je pa crazy. To je pa crazy. To je pa en reality, mislim, dokumentar za nazaj, no, tako kot tist Ivan Grozni, ne, aha, podobno. Aha, okay. In to je en model v Ameriki, en redneck, Joe Exotic, moj ime. In on ima te tigre, ne, živalski vrt tigrov. In v bistvu služ s tem, da te male tigre, folk se slika z njimi, oniha, veš. Pa reperjem prodaja, ne. Ja, ja, folk ima tudi doma tigre, ne. In v bistvu cela zgodba okoli tega v Ameriki, kam je te divje mačke,
bogati doma. Ja, exotic animals. Stari, veš, kjer model? Model je gej in ima skozi neke mlade fante, pa tak res redneck, ko boste videli njegovo sliko, imamo bo čist crazy. Pa tako vsi so na methu to, skozi, ne, kadijo te droge, ne, in tako full crazy, sem mislil, da si gledal. A ni nek fakt, v Teksasu je več tigrov v ujetništvu, kot je tigrov v divini na celom svetu. Ja, ja, to sem mislim, da sem slišal eno tako statistiko. Ja, tako da ful priporočam, če boste gledali, no. Je tako kar crazy story, no. Prav zdaj za v karanteno. Ja, najboljša stvar na Netflixu mi je bila ta Drive to Survive formula. Formula 1. To je bilo vrhunsko. To kaj je Sophie. Ja, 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 Sophie, najna kolegica je producirala. Režirala. Aha, to, ja, točno. Ja, ona je režiserka tega, ta prvega, zdaj ne vem. Ja, ja, ja. Ne, zdaj snima nekaj novega. Pa mogoče ni ona druge sezone. Ne, sem skoraj zihar, da ne. Aha. Sem skoraj zihar, da ne, ker zdaj v Afriki snima. Uh-huh. Mi jih pisala pati nazaj. Ja, druga sezona je bila tudi ful dobra. Mislim tako, uh-huh. Mogoče celo malo boljša, ampak zato, ker so bile tudi te... ta najvišja ekipe, ne? Mm-hmm. Mercedes, Ferrari, ko v prvi sezoni ni bilo najbolj kazal ta mid-range. Mm-hmm. Ful je bilo dobro, res. Zdaj to je to vsem tako prav unosem evangelista, veš, da je gledaj to. A ja, ok, ja. No, si bom dal visoko na prioritetno listo. Ja, zdaj si me spomnil, mislim, da si mi ti rekel, da bi mogli povabiti v future Walterja Wolfa. Mm-hmm. In si imel to zapisano, pomimo, že pol leta nazaj si mi to rekel, no ja. In zdaj sem imel časi čez te stare zapiske in tako vidim Walter Wolf in tako, kdo je že tam model? Škrabe mi je rekel, naj si malo prebere o njem in pol gledam brat in zdaj sem gledal full intervju z njim. Ko najdem nekoga, ki je imel zelo zanimiv life, probam pa res iti deep, pa razumeti neke vzorce, pa kako je on razmišljal. Epic bi jaz tam rekel, tako je. On je, mislim, potem kar je govoril, je imel vsaj na nekom nivoju ali pa na nekih področjih epic life. No? In ful so mi hecne te zgodbe, teh starejših, ki opisujejo svoj epic life za nazaj, ker tako, it doesn't make sense. Tako, ful stvari, ali ne vem, a so biased, kak gledajo za nazaj, ko razlagajo svoj life, pa ko to zložiš te zgodbe skupi, se doskrat zgodi, da tako, it doesn't make sense. Mm-hmm. Za primer, ne vem, je brok, je cel life brok, pa do 18-ih se seli z 20-imi baksi v Ameriko sam, pa 22-ih vozi letalo, kot se ga je naučil že pa prej. Tako, ja, in čez 10 let ima ekipo Formula 1. To in pol in on potem kar narendo, mislim, če si brok, pa nek Jugoslovan, oziroma ajde, on je bil vsaj Avstrijec, pol kar poroči neko bejbok, od katere oči je ful uspešen politik, in pol kar dobi nek ful velik deal, mislim tako, ene zgodbe ne znam čisto razumeti, ali ko jih razlagajo ti uspešni, so bajes pa, ki gledajo nazaj, zelo popačijo spomine, ali pa so to res, mislim, taka naključja, ki so tako res skor nemogoče. Ja, miks je po moje obojga, ne. Ja, sve tu če svoj story pomislaš, ne, kako bi en mu razložil, a veš, če te vpraša, Jani, daj povej mi svojo zgodbo, bi tako šlo, ne bi mogel vsega, pa vse je bolj kompleksno, bi začel poenostavljati. Ker se mi je takrat to zgodil, sem pol jaz to tako naredil. Ker se mi je tako, vprašanje, če je to res, ne. Veš, po moje kle pride do vseh teh zgodbah za nazaj, prije do poneostavljanja, ne? Da imaš neko konherentno recimo, razlago. On ima eno zgodbo, mislim, ful je teh zgodb, ki je tako, ful krat si želim, ki bojo te ljudje na smrtni posli, ki nimajo nič več za zgubiti, da pol res povejo, kaj se je dogajalo, da bi jaz bil zraven pa rekel, no zdaj pa res povej, kaj vse je bilo. Recimo, ena njegova zgodba je, mislim, da je on je, ok, že sam to, on je na random kupil neko firmo, ki je vrtala v zemljo in iskala nafto. Tako, čist na random, on v bistvu kupi ta nek biznis. In pa on čist na random mu v bistvu en politik svetuje, naj on gre v Nigerijo, medtem, ker je v Nigeriji vojna,
Skratka, on pa kar naenkrat pristane v Nigeriji, kjer je živel ne 4 ali 5 let. In njegova zgodba gre nekako takole. Jaz pred nekomu, mislim, da je rekel, pred nekomu hotelu sredi te vojne sedim in gledam neko bejbo in kar naenkrat pridejo neki črnci oboroženi in me dajo v avto in jaz sem, ok, zdaj me bo zihar ubil in potem jaz pristanem v pisarni od predsednika Nigerije in jaz se mu začnem opravičevati, kao, sorry, ne me ubiti, no ne, v bistvu bi jaz rad, da mi dva imamo skupi biznis. In tako, few minutes later, ima on biznis z državo, kjer mu država proda barrel nafte za, ne vem, $2 ali $4, on pa to pol prodaja naprej za $20. Mislim, ta zgodba, ne vem, a je toliko poenostavljena, da se pol sliši preveč crazy? Mislim, sigurno. Ja, ne vem. Sigurno. In sploh ti modeli imajo fulkrat neke zgodbe, ki ne morajo povedati vsega, ker pač toliko enih stvari, ki, mislim... Mislim, pa se tudi, veš, vedno se te ljudi imajo take intervjuje, ne vem, ki so 70, 80, ja, ne, res, in, mislim, tudi res. Ti ne moreš tam... A je kaj, da se že slabo spomneš? Mislim, prvič se ne spomneš več vsega, malo dodaš. Drugič pa veš, a ne, se tudi mi zdaj recimo, če rečem, da smo 30 let stari, zadnjih 15 let, če bi hotel podrobno opisati, bi lahko govoril en teden, ne. Če pa en mu hočeš povedati nekaj v eni uri, boš pa tako res highlighte enega leta povedal. Mislim, en highlight v letu, ne. Razen tvoj brat. On pa pove highlight v desetletju. Da pove, kaj tvoj brat dela. A ne piše dnevnika vsak dan že 20 let? Ne vem, koliko časa, ampak zdaj ima že, ja, mislim, da več, ko je cel Lord of the Rings. 10. Ne. Ja. Čekaj, ampak on to na kom piše, ali piše na roko, na kom. Vredno na docs. Ja. Kaj vsak dan napiše stavka, kaj je? Ne, vsak dan, ne vem, pol strani. Res? Eno stran, ja. Ja, ful. Koliko časa že, ne veš? Par let. Ene 3-4 leta, po moje. Se je napisal en blog pred... Sem bral, ful dober blog. Kratkim, ja. Bom po linku, ja. Kako, ja, meni bila tudi ta ideja ful všeč. Kako v bistvu... time capsule. So, ja, kako so te pozabljeni dnevi, a ne? Kaj misliš, da se nič ne dogaja, ampak v bistvu vse, zgodijo se take stvari, ki jih pol v bistvu, če jih ne zapišeš, ne, jih boš pozabil. Ne? Ti zdaj tudi, ne, če te se vprašam... Daj mi povej, Klemen, ne vem, 2.15, kaj se nekaj, boš tako nekaj boš razmišljal, pa boš 2-3 stvari naštel. E, jaz to rešujem na en način, pa mislim, upam, da enkrat bo ful zanimivo pogled za nazaj. Jaz že 12 let uporabljam Google Kalendar, mislim, da 12 let. Ampak jaz tudi za nazaj popravim, jaz, ko je konc dneva, če je bil en sestanek, ki je pol bil skenclan, ga zbrišem van iz koledarja. Ali pa če je bil pol ure na mes, eno uro. In jaz imam dejansko za 10 let nazaj vsak zmenek, vsak sestanek, vsak, tako da nimam dnevnika, nisem nikoli discipliniran, ampak v bistvu zdaj, ko sem uporabljal koledar, sem videl, da je to nekaj vrste dnevnik nazaj. Ja, se spomniš, ko smo, v bistvu se sta bila oba dva, ko smo si cilje postavljali v tisti hiši, ne? To je bilo 2018 decembra, ne? In potem smo si napisali dnevnik seb čez en let. In potem si dal v Google koledar, da ti notification pride točno čez en let. Ne? In to valjda vsi pozabijo. To vsi pozabijo. In jaz dobim notification in tako pismo sebi. Ne? In v bistvu je tako, ne? Klemen, a veš, ti v bistvu sebi govoriš. Ne? In ti si, jaz ne, da sem pozabil, da sem si to naredil. Jaz sem pozabil, da sem jaz te stavke formuliral. To je bilo dejansko, kada je ena druga oseba men govorila. Čekaj, a si nismo pismo napisali? Ja se. Ne, fizično pismo. Ja, jaz si nisem. Aha, a ja, ok, zajebo sem. Nismo si tega. Jaz sem si v Google koledar napisal. Ti si dobil pismo? Jaz sem dobil pismo. Ja, mi smo si pismo kako napisali. Kako si pismo dobil? Ja, tam smo napisali, dali v kuverto. In kam si? In potem, ne vem, do Špela je poslala. Ja, Špela je pa poslala. Jaz sem to podal. A, sem... Ja, in jaz to dobim. Se to je bilo zdaj enkrat. Ja, to je bilo decembra. Zdaj, 3 mesece nazaj, ne?
Ja, jaz sem v bistvu imel v koledarju, da moram teba pisma poslati pol in pa jih nismo našli. kaj so ta pisma in pa me so delali, ko sem dal njem tesk. Kao konc leta pošlo, tako je, kje sta pisma, pol nisem bil pa več zihar, a sem ga že poslal, no in pol smo se kliksili zdaj v novo pisadno in smo našli ta pisma. Noben se ne bi spomnil, vsi smo pozabili. Tako da ja, to ti je dokaz, da ko hočeš zapozeti nazaj, povedati svojo zgodbo, boš tako govoril, ja. In pol sem se znajdu tam, in pol sem se kar znajdu. In pol sem pomislil ja. In sem rekel to, bullshit, ti ne veš, kaj si rekel. Veš, v resnici je bilo pa tako, ne, mi smo, ne vem, smo imeli neko družbo, pa smo o tem razmišljali, pa je en poznal enega, pa sem jaz pa pošel tja na sestanek, tako, ni bilo to kar neki na random, a veš. Ja, res je, res je. Mislim, ful mi je tudi dober opazovati, nekateri ljudje so ful dobri v nečemu, ampak imajo baje, zakaj so dobri v tem. Recimo, ko ima nekdo ful velik social circle in ga vprašam, na kak način si ti zgradil ta social circle, fulkrat vidim, da to, kaj on misli, da je botroval njegovemu uspehu, mislim, da nima nič veze s tem, kaj je dejansko imelo veze. To recimo doskrat. In sploh pa teh nekih soft stvarih, ta bias, da ti v bistvu nekaj delaš, pa misliš, da to je krivo za tvoj uspeh, v bistvu je pa čist nekaj druga krivo. Ja, isto je zdaj s to korono, ne, ker o tem sem veliko razmišljal, ne, ker nič zares ne vemo. Ne. Sej, vidva vesta moje mnenje glede tega, ne, ampak tako vidim, koliko smo v bistvu otroci celo človeštvo, ne, glede teh informacij. A veš, jaz sem se tako, en dan sem bil ful zaskrbljen. Tako res, že na robu anxiety-ja. Fak, to je taka pizderija, kako bo, to je apokalipsa. Drugi dan pa tako, fak, to je res preveč panike, čisto vse bo v redu. In tako vsak dan skačem. Ne? In v bistvu, na podlagi tega, kjer informacije jaz sprejmem, se to kreira. Ne? Jaz sem kaj ena ping-pong žogica v lajfu. Če grem gledati 24 ur pa dnevnik, bom ful zaskrbljen. Če sem v eni grupi ljudi, ki so skeptiki, bom ful, tako, vse je simpel, ne. In v bistvu, koliko je odvisno to, kakšne informacije. Veš, kaj je zanimivo, ne, zdaj pač takole, ker malo opazujem vse to, pa tako v trgovini, veš, volk z maskami, pa te rokavice, pa tako, ne. Dej vzamo zadnjih 10 leta, ne, pač od 2010 do 2020 in pomislite, koliko je v ekonomiji bilo zgubljenega ali pa koliko izgub je bilo na račun tega, ker je folk bil na bolniški. Ne? Ka pride tam neka tončka, ki je že z gripo v službo, ne? Pa kašla, pa to in pač vse tam okuš. Ne? Čisto vsako leto imaš to sezono, ne? Ka ljudje zbolijo in je pol folka, pol prazne pisarne. Ne? Teh zadnjih 10 let ni nikoli bilo nek social distancing, a ne? Tako, pa bi bilo takrat dober, ne, takrat bi mogel tako, ne, daj, ti si zdaj bolan, ostan doma, ker boš tukaj celo firmo okužil, ne. Mal je bilo tega, čist mal. No. Tako, zakaj si... Ja, mal, tega je bilo ful mal, ne. Ampak tako, nismo si tako, ne, nismo uno bili tako, daj, ostan doma, če si bolan, ne. Tist, folk pride folk bolan v službo, ne. Res je. Mislim, to... Kaj šele v Ameriki? Ja, a veš, pri nas, ne, zdaj... Tako tablete našopaš, pa greš v službo. In zdaj ne, kaj pa, in pa se vprašam, zakaj je pa zdaj tok večji ta efekt nastal. In razlog je v temu, da je ta informacija postala tako viralna. A ne? In kaj je formula za viralnost? Zdaj, tako kot Tonja, veš, kaj je formula? No, oj. Pomit pa tako. Ja, kaj je formula? No, Klemen, kaj je formula za viralnost? Formula za viralnost je pomembnost krat dvoumnost. Ne? Če to dvoje zmnožiš. Zdaj, če imaš ti, recimo, ne, če imaš ti neko pomembno informacijo, ne, ne vem, umrl je Kobe Bryant, ne, se bo to ful hitro razširalo po medijih, ker on je bil pa super star in tako, v dveh dneh bo to skoraj cel svet vedel, a ne? Ker je bila to pomembna informacija. A je bila pomembna? Ne, čaki, sam da povem. Bila je pomembna, a ne? Tako,
če se nač kaj dosti... je bila pomembna. Ljudem je bila pomembna, ne? Prav, ja. Ampak ni bila dvoumna. Pač ko bi je umrl, to zdaj ni neki, a je umrl ali ni, ne? In se je hitro razširil in čez pet dni ni bilo več Kobe Bryant. So še malo te slikce krožile, ampak pa že nove stvari pridejo. Ne? Se pravi, s pomembnimi informacijami je tako, da če so res pomembne, se razširijo in to je to. In potem pride ena nova pomembna. Ne? Če so samo dvoumne, se tudi kaj dost ne razširijo. A ne? Ne vem, zgodi se neka afera, pa noben ne ve točno dobro, kaj se je zgodil, je ni pomembno. Pa zamrene. Ampak če je pa pomembno in dvoumno, pol je pa to, kaj je v bistvu zdaj. Ne? Ker je ful pomembno, ker lahko umreš. Ne? Ja. Se pravi, ogroženo je življenje in če se to razšir, pa je pa ful dvoumno. Ne? A je zdaj to sam neka gripa? Ne? In ful je dialoga. Ne? In ful je veliko nasprotujočih si informacij. Ne? Enkrat maske pomagajo, enkrat ne pomagajo. Ne? Enkrat ne vem. Bo konc sveta, enkrat bo to jutro že vsem. Tako, in imaš pol ta tabor teh apokalipsa, ne, ali pa ne vem, to je zdaj New World Order, ne, oziroma pol uni drugi, joj, ne, ja, to je spet sam gripa, koliko ljudi umre zaradi gripe, pa ni nič, ne. In točno zdaj imaš tukaj, to je ta francoski sociolog drugač Kapferer, ne, je to formulo v bistvu naredil. Ker če ti gledaš vse te zgodovinske širitve informacije, ne, in to je recimo tretji Reich, Goebbels, oni so to ful dober uporabljali v svoji propagandi, ne. Spravo, pomembnost krat dvoumnost. Takrat se to ful hiter razširi, ne. In zdaj v bistvu cel svet, ker to pa že ful dolg časa traja, ne, ker je tok dvoumno in hkrati pomembno. No, mislim, a se ti zdi, da že ful časa? Mesec, dva. Ja, to se to je ful velik, ne? A je. V današnjem svetu je to verjetno velik, ne? Redko kdaj imaš temo, kaj je tok časa. Ja. A veš, ker... Mislim pa, da je tok... Recimo, komunajzer je pa levi pa desni v Sloveniji že tema, ki jo fudamo 30 let. Mislim, kaj je to, da ti en mesec zdaj? Ja, ja. Tako da... No, bomo videli, ampak lej, nikoli se niso zaradi tega zaprle šole v Sloveniji, ne? Ali pa ne vem, da imaš... Tak lockdown, ne, oziroma tak, to pač se v zgodovini Slovenije še ni zgodil nikoli, ne? Ej, žal, ko sem jaz hodil v šolo, sem si zmeni želel, da bi prišlo do nečesa, da bi šolo zaprli. Ampak niti snega nikoli, a veš, ko še pred našo generacijo je kdaj bilo toliko snega, da so šolo zaprli, ali pa tako. Jaz sem ta, mislim, mi smo vsi ta generacija, ki nismo imeli te sreče. Včasih. Ali pa, ko si prišel, ko si prišel v razred, pa si videl TV. Ja. Na onem stojalo. Ja. Je tako, fuck, gledali bomo nekaj. Pa so dal pa kaseto noter, pa nekaj ni delal in pa je en starejši. Ja, pa je tako le udaril po videorekorderju, pa je začel delati. Še kaj smo mi naredili, ne? Slovenščina, nekaj smo gledali, ne vem, kaj smo gledali, so bili neki dokumentarni, France Bev, kaj tako. In mi smo bili tam mali, mladoletni smo bili in enkrat smo na Petrolu kupili DVD Porniča. Ne? To se da kupiti na Petrolu? Ja, na Petrolu so bile. Zakaj ti Jani nisi prepovedal? Ne veš, no. Jani, ti si v Velenju bil, tako da. Ja, nismo imeli tega na Petrolu. Mi smo imeli takrat, da je sam bencin, mislim, to je to. Huda, huda. No, in smo kupili in smo imeli pač ta DVD, ne vem, koliko smo bili stari, 12, 3, ne, ne vem, zelo, zelo, zelo mladi, ne. In, ne, oziroma kaseta je bila, sorry. Ja. In smo pa nesli to v šolo in smo dali noter... to kaseto, ne, in glih nekje na sred je bila in se je začel na polno, veš, ono, seks na polno, ne. Ljubčkanje. Ja, ljubčkanje. Mislim, tako, to je bilo meni toliko smešan, ne, mi smo popadali od smeha, ne, in ta učiteljca, ne, ta, koliko je bila zgrožena, ne, ker ti v bistvu ne pričakuješ tega, da se začne in se začne ono nahar, ne. To so kot neko zanimivost. To je bil Black Swan za njo. Ja, total Black Swan. Ne, sam je res to, kar si rekel, ful mi je zanimiva ta stvar, ki si jo povedal, ne, o tej dvoumnosti, ne. Ker tudi vse naše zgodbe v zgodovini človeštva vedno mora biti konflikt, ne. Ker če ti nimaš konflikta v zgodbi, ne, ti zgodiš eno zgodbo in je vse ok, ne pride do zapleta. Ni zanimiva zgodba, ne. Tukaj imaš pa ti konflikt, ne. Eni govorijo tako, eni govorijo tako, ne. In social media to še malo amplifaja, ne. Pa mediji, ne. Tukaj so mediji
Mislim, to je... Mm. Tako ful razmišljam, kako bi se rešil ta problem, ne? Da bi, da bi vsen... Kaj je ta problem z mediji? Ja, da bi ti imel verodostojne informacije, ne? Ker to, to je ta problem, ki ste ga tudi zanič omenili, ne? Da če spremljaš medije, si dezinformiran, če jih pa ne spremljaš, pa nisi informiran, ne? Mislim... Obe, izbiraš med dvema manj slabima, med dvema slabima stvarema, ne. In, ja, to sem jaz, glih dan sem ful razmišljal o tem, ja. Kar poj. Ne, mislim tudi tako, a veš, spremljaš pol te, recimo ta, ki je bil na Joe Roganu, ki je nek top virolog, ne, ali epidemiolog, ne, je... pač povedal neka dejstva, ne, ja, veš, pa ne vem, pa tam neki stanfordski znanstveniki povejo taka dejstva, pa oni iz Harvarda povejo tako, ne, pa iz John Hopkinsa povejo tako. In je tudi v tej, a veš, na tem nivoju znanstvenem v bistvu so neki... Clash, ja. Clash, ja. A ni glih, v tej knjigi Black Swan pisal on v tem, da nekdo, ki ima ful... ki je ful bolj izobražen v, na določenem področju, bo manjkrat zadel neko ugotavljanje, ko pride neki novega na to njegovo področje, zato ker je toliko prepričan, da iz teh njegovih preteklih izkušenj na tem področju ve, kaj zdaj prihaja, da sploh ne more dometi, da v bistvu je lahko nek Black Swan event. Tudi to se je ful dogaja, se mi zdi zdaj. Veš, da v bistvu nekdo, recimo nek, mislim, v vseh vajah, ne vem, nek podjetnik je že stokrat slišal, je zdaj pa pizdarija, pa ni bilo, in on zdaj šel čez stokrat to, ko so rekli, bo, in zdaj, ko je sto prvič slišal, ej, zdaj pa res pizdarija, rekel, lej, jaz sem že stokrat to slišal in nikoli ni bilo nič. In nekdo, ki je zdaj pa slišal to šestič v lajfu, je mogoče hitrej odreagiral zato, ker ni bil toliko comfortable, ja, ker ima manj teh preteklih izkušenj. In na nek način mu je to pomagalo. Ne? Res je. Ja, prej sem glih hotel o tem govoriti, kaj imaš ti, kako sem jaz gledal na to situacijo celo s koronavirusom, ne? Maš, ja, maš... Kako si gledal? Mislim, gledaš. Ali zate je to zdaj tako dan? Ja, a ja, misliš, da še vedno traja stvar, ja, ampak tako sem razmišljal o njej, zdaj itak nisem prepričan več v nič, ne, ampak da imaš v bistvu par teh bazenov ljudi, ne, imaš recimo znanstvenike, imaš medije, Donalda Trumpa, imaš politike, ja, pa imaš ljudstvo, ne, in zdaj jaz vedno, imaš ljudi, ki recimo verjamejo v teorije zarote. Ne? Jaz bolj tako mislim, svet je zelo kompleksen in moraš se samo vprašati, kaj so interesi posameznik in kaj je power posameznik. Ker ti, če rečeš, aha, imamo te politike in oni imajo ultimate power in vse nadzirajo in ustvarili so virus, to je zelo kompleksno. To bi bilo zelo... Se ful poenostavi. Tako, ja. Zato mislim, jaz po mojem mnenju, da je to verjetno ni res. Ne? Če pa gremo vsako to stvar pogledati, kaj je interes znanstvenikov, ne? Da znajo povedati informacije. In zdaj, če oni imajo eno situacijo, kot je koronavirus, ker ne znajo povedati, je to za njih zelo, a veš, slabo, ne? In oni se bojo na vsak način trudili povedati neki. In tukaj se ustvari problem, ne? Ker oni bojo rekli, to je full bad. To je full bad. Rajš to rečem, kot rečem, to ni nič, pa celo človeštvo umre. Ja. Jaz sem dan kot znanstvenik. Ne? Tudi je kle tendenca, da oni rečejo bad je. Mediji, oni imajo tendenco, da rečejo, to je zelo bad, ker to se prodaja. Ne? Sej, koliko je naš friend je rekel, da jim je pro plusu za 200% jim je promet. Ja, oni so imeli pa, pa je zdaj na en dan so imeli rekord. Pač all time. All time. Ja. All time. Folk je doma, skozi gledajo novice, trikrat na dan imajo poročila. Vsak ima tri skrine. Torej, nimajo interesu, da je čim bolj bad. In to je ful problem. Ja. To je ful problem. Pomaš pa politike, ko v bistvu samo vprašajo znanstvenike. Politiki ne vejo nič. On reče, kaj moramo narediti? Ej, stari, ful je bad, zaprite vse. Tako, to so mi znanstveniki povedali. Mislim, pa ne samo znanstvenike. Politiki doskrat, zdaj se mi zdi sprašujejo, pa se ozirajo na politike v ostalih državah. Male sigurno, ja. A veš, mislim, spet Trump, ne vem, če mislim, on po mojemu dolgo ni poslušal dobenega znanstvenika. On je pač imel neko idejo, kaj ja, kaj ne. Boris Johnson isto. On je dobil zdaj. Ja,
Boris Johnson ima korona. Ja, to je bilo kar, tako je ful, ful dober mim, ki on razlaga tako še, ne vem, teden, dva nazaj, tako, kako se on rokuje, da on je šel v bolnico in on se je z vsemi rokoval in to sploh ni panike. In tam zraven, ne, tako hoče, tako, ne, ne, to ni najbolj pametno. Ne, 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 jaz se ful rokujem, pa tako en teden kasneje. Ja, trenutno, no, se, če mu ne bo nič, bo njegov point. Ja, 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 ja. Bo njegov se, če point, bo mre, bo pa to zelo... Ma ne, mislim, to je ti tako malo vrednost. Ja, trenutno je najbolj radikalen ta brazilski, ne? Ne vem, ja, če to, kaj spremljate. Ja, vidim, ne, ja. On, či, on, on pravi pač, da brazilci ne morajo se nalesti. Ja, ja. Pa, pa en tako, sem da, da, da brazilci lahko pač, ne, normalno delite, sej, mi ne morate zboleti. Ja, ja, mislim, ja, ja. Nekaj prav nekaj izjave, kao Brazilians don't get cold. Nekaj. Pa tudi en Srb, nek znanstvenik v Srb, mi bi sem bil Srb, ali Bosanc, je dal tako, glih takrat, ki se je začelo v Italiji, je dal on na polno izjave ven, da, da je njegova teorija, yeah, da Balkanci imajo nek boljši DNK. In, mislim, come on. Ja, tako da, sorry, fanta. Ja. Dar, ti si z Velenja, ti si pomešan. To je res. Ja. Kaj pa ti, veš, kaj sem te hodil vprašati, Jani, ti si ful v turizmu, a ne? Uh-huh. Kako ti gledaš na to iz ekonomskega vidika, oziroma gospodarskega, koliko te skrbi, kako si doživljal to, kaj je tvoj plan, ne vem, da si ful si relaxed, ne? Ampak tako, to me zanima, bolj. Dva dni nazaj, po mojem, oda 10 zvečer. In sem si predstavil, da je na veliko slovenska firma, ki je tik pred tem, mislim, ki je, gre zdaj čez ful, ful, ful slabe čase. In mislim, predstavil sem si, da mora biti blizu bankrota. In pokličem lastnika te firme pozno zvečer in se pogovarjava in on razlaga, da, mislim, da se jim je vse obrnal čez noč in da so na nič prometa in ful zaposlenih in tako. In jaz razlagam našo zgodbo. In ves čas je tako smijiva, zajbavava in tako, mislim, on se zajbava iz nekih stvari, jaz iz nekih stvari. In bolj končava ta klic in si mislil, koliko banalna situacija je to zdaj. Mislim, on, njemu propada firma, ki je gradil večino, mislim, no, večino life-a, ki ga je po svetu biznisu, je gradil neko zgodbo, ki je zdaj tik pred propadom in on zdaj odpušča ljudi in hkrati mi da jasno vede, da koliko težko je za njega zdaj, predvsem za te ljudi. Ampak po drugi strani je najin pogovor še vedno tako zelo light, fully bo light. In pa sem rekel na konc, sem rekel, upam, da čez en mesec, ko se spet slišiva, da se bo vsaj pol toliko smejala. Ja, mislim, jaz zdaj poznam ogromno lastnikov firm, ki so bili, mislim, en je ful dober primer, njegova, on je v bistvu, mislim, da je on iz družinske firme pol prevzel in ful scale to firmo. Govorimo, jaz sem se lani videl na zadnji z njim, mislim, da je rekel 150 zaposlenih in on je 30 let je ta firma stara, mislim, a 25 let, nekaj tazga, ko sem šel gledat. On in glih lani, ko sem se z njim dobil, je razlagal, koliko so zdaj šli v investicije, da zdaj so šli pa napolno investirati v neke nove stvari in pol ene dva tedna nazaj razmišljam, on je po 25 letih zdaj zgubil, mislim, ne vse, ampak vse v tej sferi, ne, na tem področju je v life vse zgubil. Ne, pol ti nimaš v bistvu nekih kaj? Dolgoročnih težav, recimo, ali pa skrbi glede tega. Koliko imaš bufferja, no? Ja. Rekel. Če dve leti traja, to verjetno to bi bil zelo velik problem. Ne? Mislim, tako je. 80% mojih projektov je v enem tednu padlo na nič prometa. Hmm. Že, mislim, kar je bilo nekaj, ki v bistvu si zelo težko se pripravil na to, ker to je res tak black swan, da
No, že Škraba rekel, da ni Black Swan, to je White, White Swan. Aha, White, White Swan je to. Ja. Okay, no boš pa razložil, zakaj je to White Swan. Ker je bilo samo vprašanje časa, da je do tega prišlo. Ja, make sense. Ker če si imel v eni, ne, ja. Industriji 80, če ta industrija gre dol, ja, ja. Mislim, je pričakovano, da ti bo tok. Ja, ja, valjda. Ne, propadno, ne. Jaz sem, mislim, se full hecano. Lani novembra, ne, oktobra lani, začnem razmišljati ten vikend o tem, da bi mogoče prodal eno firmo, samo zato, da investiram kapital v neki čist drugega, da sem malo bolj safe. Potem se pogovarjam s parimi in so vsi tako starej, za koliko to prodaš je pod ceno, pust, pa itak, mislim, samo funkcijo, mislim, dela samo. In jaz se razmišljam cel vikend, tako, tok let je zdaj bilo ful dober, mogoče ne smem več pušati ta moj lak predolgo. In pol sem imel dva sestanka z potencialnim investitorjema, ja. Oziroma ja, dva, ki sta hotla kupiti. In ampak ne vem, nekak pol, mislim, nisem dovolj pušil, no? Nisem dovolj pušil. In pol je januar, in januarja sem tako, wow, letos bo pa crazy. Tako, se spomnim, ko smo se, po ja, decembra, ja. Recimo, ko smo se videla, pa si bil čisto no, toliko fokusiran na... Sem bil tako, letos bo pa crazy, ker ja, zdaj sem pa, mislim, v par firm sem investiral, par projektov sem kickstart, tako, ful sem se spredil in sem rekel, wow, letos, to bo pa crazy. In pol je začetek februarja, sem začetek februarja, in ima Italija tako prvih 10, 20, 30 kejsov. In jaz cel dan skencam vse in samo razmišljam in tako probam objektivno razumeti, a je to threat ali ni to threat. In takrat sem tako, ne, to je full threat. In pokličem par friendov, rečem, večina teh biznesov zna propaditi, tako čez en mesec. In takrat je to tako ful prehiter, tako crazy prehiter. In jaz se spomnim, totalno paranoičen. In mi imamo v eni firmi prvi sestanek, da bo pizderija, takrat, ker je v Italiji tako malo slabo. Ampak spet prijem domov, pa sem tako, ok, malo paničari mogoč. Mogoče na konc bo malo boljš, pa zdaj ne znam videti, da bo to boljš. Pa nekak se bo ta zgodba zasukala, pa ne bo tako bad. Pa se naslednji dan zbudim, pa tako ne. Ne, ne more to ne priti v Slovenijo. Mislim, to je toliko hit se spreda. Ne, če spomnite, Slovenija v bistvu ful časa ni imela prvega primera. Bili so na Hrvaškem, bili so v Avsi, bili so na Italiji. In potem skličem par ljudi v podobnih industrijah in pravijo tako, eni so že skoraj zapirali vrata, eni tako, ne, nam laufa. In tako jaz gledam cifre, sprašujem naš folk, tako, a se poznake na cifrah? In tako, ne, vse je okej. Sam to ne bo okej, dobro. No in potem bi smo v enem tednu prijemo iz tega, da smo na nič prometa. In ta čas je zdaj ful dober, ker vsi imamo ful dobro priložnost rethinkat life, pa premisliti vseh stvari, ki so se zgodile v prejšnjih letih, pa neke odločitve, ki si sprejel. Veš, ker če ne bi do tega prišlo, bi jaz zdaj bil toliko upet v te projekte, da se zdaj imel mogoče več časa, da sem v bistvu razmišljal o tem. In v bistvu najtežja stvar zdaj je to, jaz sem večino zadnjih let bil general v dobrih časih. Pomeni naš, mislim, vsi projekti so bili zelo profitabilni in kak sem jaz vodil, ljudi okoli so bili zelo loose, zelo, vsi smo friendly, nobenih striknih pravil. Ti si se postavil na surf in si surfal. Tak, definitivno, definitivno. Pa ne sem jaz, vsi smo pa sad. Pa ful so bili dobri valovi. Valovi so bili vrhunski. Pa bili smo... Pa plaža. Pa bili smo 20% boljši surferi, ko si ostali. Ja. Smo neki, ej, surfamo, pa še boljši smo, ko si ostali. In sem bil nek general v teh dobrih časih. In v bistvu v prejšnji teden sem začel razmišljati, da vse, kar... Mislim,
da nimam izbire, kot da zdaj dam drug klobuk gor in ratam general v slabih časih. Kar je full weight, prvič, ker že toliko let nisem bil general v slabih časih, drugič pa, ker ta folk ni navajen generala, veš, ta general zdaj govori čist druge stvari in, del, in čist druge stvari mu pomenijo in kontrolira več in bolj puša folk v neke stvari in ful bolj je strog. In zdaj tako uved, ker naenkrat je okoli mene grupa ljudi, ki jih imam rad k familijo in so navajeni, da sem jaz general v dobrih časih, kar pomeni zelo friendly, zelo loose, vsak je zelo po svoje delo, eni so ful bolj bili produktivni, eni ful manj, pa nismo tle delali nekih razlik. In zdaj... Zdaj se je ta generacija prvič srečala z ja, ja. Down, mislim, jaz sem, hudim pač downturn. Jaz sem se že mal prej, kad jaz sem v bistvu študirati začel v recesiji, in, ja, se mi smo ta generacija, ja, ampak vsena, veš. Bil sem na drugi strani. Ja. Bil sem na drugi strani, ampak se spomnim, jaz sem šel čez par let tega, ker sem res, mislim, mogel na vsak cent gledati, ker sem bil, mislim, ja, malo imam izkušen, ampak bolje, da v bistvu jaz nisem pripravil ekipo, da bi bila sposobna sploh funkcionirati z menoj, zdaj kot z generalom, ki more čist drugače stvari početi, če hočemo mi uspeti. In na nek način, v bistvu, če hočem jaz poskrbeti za to familijo mojih zaposlenih, mojih sodelavcev, moram na kratek rok izpaditi žrk, moram izpaditi nekdo, ki ful preveč zahteva, nekdo, kar mi... No, in vse to mi še ne uspeva. Sem ekstremno slab. Pa tudi v bistvu dogajajo se stvari, na katere ti nimaš vpliva. Mislim... Ja, ti si lahko zdaj tudi dober general v slabih časih, pa bo vsen. To mislim, itak, lahko... to itak. Ja, ja, valjda, itak. Ne. Ampak, mislim, to, kar zdaj govorim, se probam res fokusirati. Tako, cela naša industrija, v bistvu v dveh, ki sem bil, sta padle na nič. Se pravi, turizem? Pa eventi. Pa eventi, ok. In to je padlo na nič. In lahko, da bo ta nič še leto dve, ampak to je v bistvu nekaj, kar ni v moji kontroli, tako da se bomo se s tem čim manj ukvarjati. In recimo, da mi to uspeva. Zdaj, kaj se hočem ukvarjati, je kak zdaj biti čim boljši generali in iz tega, kar imamo, narediti najboljš. Ja. Ampak ja, je vid. Tako da vid je zame in predstavljam si, da bo vid za vse ostale, zato, ka, a veš, kot da imaš ti enega partnerja, ki dela neki in potem se neki zgodi in zdaj on drug človek. Veš, to ful ne sprememo. Hkrati, ko sem doma, zdaj pa razmišljam, je tako, če ne nadim tega, bolj bo šele katastrofa za nas. Tako da zdaj imam tako od zadnja dva tedna, ki ugotavljam, koliko so slabo tem. Jaz bi tukaj neki, mislim, razvil bi malo to, malo bi nadgradil te tvoje misli in sicer jaz imam ful rad zgodovino, ne. In zdaj, v tem času, mi je to v bistvu ful korist. Zato, ker sploh, recimo, obdobje zadnjih 200-ih let, ne, ko se začne industrijska revolucija, pa kapitalizem in tako naprej. In če ti vzameš, recimo, samo 20. stoletje, ne, nekdo, ki se je rodil, rečemo, 1910, pa je doživel 85 let. Mislim, ne, ko je bil star, se pravi, v njegovih prvih 10 letih je bila prva svetovna vojna. Potem med njegovo puberteto, med 10 pa pol do konca recimo šolanja, neka potem po vojni, itak neki let po vojni se vse pač postavlja na novo. Španska gripa. Ja, pa je to. Pol je pol 29. Se so ne, bili so vse v Ameriki, ne? Zdaj, itak je odvisen, kje si na svetu, ampak recimo, mislim, da si v Ameriki, da si nekje v tem zahodnem svetu, ne?
pomaš ta Roaring Twenties in Črni petek 29, vse se sesuje, ne? Pač folk skače iz stolpnic, samomor. Nemčija je pizdarja. Da, zgubi ful, ja, Nemčija plačuje ta dolg. Ja, hiperinflacija. In potem v 30-ih uspon nacistov. A veš, in mislim, to si imel vsako desetletje, po 40-ta druga svetovna vojna, ne? Ti si bil tako, ja, pa, a lahko prosim. Ja, ne, pol v 50-ih, ne, pa je ta Golden Age, se vse postavlja na novo, imaš spet 60, ta revolucija seksualna, veš, pa ne vem, Vietnam War, Cold War. Tako, pa se, ne vem, ta Silicon Revolution, začne z računalniki 70-ta, 80-ta, a veš, mislim, to, če pogledaš samo, ne rabiš vzeti celo stoletje, 50 let samo vzameš. Ti imaš vsako desetletje, imaš dogodke, ki niso čist nič drugačni, kot to zdaj. To je zdaj pač nek event, ki se je zgodil, ker ja, mislim, če bo neka huda pizdarja, epidemija, mislim, pandemija, kjer umre, ne vem, tudi če milijarda ljudi umre, ne, bo to v bistvu in the history books, ne, yeah, bo to pač event in the history books, mislim, kukor se to zdaj sliš, ko boš ti, leta 2050, ne, ko bomo stari, ne vem, 60, boš pač povedal to zgodbo, ne, če jo boš preživel. In nekaj se bo zgodil pol v 20-ih, ne, mislim, zdaj v 20-ih, nekaj se bo pol v 30-ih. In zato je dobro, da v bistvu poznaš zgodovino, ne. Mislim, sej, stvari bojo drugačne, ampak zdaj naša generacija je res mogoče, sploh mi rojeni tam nekje okrog 90-ga, ne, si v bistvu končal to izobraževanje, mislim, do takrat, ko so drugi skrbeli zate, nisi toliko sploh bil pozoren na te stvari. Zdaj, recimo, zadnjih 10 let si pa bil v času, ko se je uspenjala, ne, ekonomija, pa neka, pa to, kjer mi živimo, ne. Zdaj je pa nek tak event, ampak če poznaš zgodovino, boš videl, da je bilo za pričakovati. Ja, tako. Ja, ja. To so pač neke stvari, ki se dogajajo in dovolj je, da pogledaš samo 20. stoletje. Ne? Življenje enega človeka v 20. stoletju je imel več takih pacov. Je bilo vsako 10 let, to hočem podariti, ne? Da na 10 let imaš ti, skos imaš nekaj. To je optimistični pogled, ne? Zdaj pa, da jaz dam balance, ne? Da bo malo bolj, niti ni ultra pesimističen, ampak sam tako, kot balance. Ne? Jaz sem ful, tega Dan Carlina ful študiram, on je v bistvu nek tak laični zgodovinar in on dela podcaste na temo zgodovine in on ima tako serije, recimo Prva svetovna vojna, 26 ur podcasta samo v Prvi svetovni vojni. Ne? In kar me je ful zanimivo je, v prvi epizodi on tako reče, ljudje leta 1905 recimo, ne, so bili zelo optimistični glede novega stoletja. Napoleonove vojne so se končale, vsi smo bolj povezani, Evropa je povezana, trejdamo vedno več. Lahko z gotovostjo rečemo, da vojn več ne bo, takih velikih, ne bo več spopadov. Ne? In takrat je bilo to vse smiselno, ko si gledal naprej. Valjda ne bo vojne, kako bomo tvegali, če trgujemo, a veš, ne, ful je preveliko tveganje, ne? Pa se je zgodila prva svetovna vojna, zaradi tega se je zgodila druga, zaradi tega se je zgodila hladna vojna in oni spopadi v Vietnamu in podobno. Ne? V bistvu vse je povezan od tega dogodka prve svetovne vojne, ne? In teh kolonine. In doskrat sem razmišljal, zdaj, ki je bilo dober, a mi živimo v takem času, ne? A se mi ne zavedamo, ne? Ker noben od nas je tako, ma ne, se ne bo več svetovnih vojn, pa se to, a veš, to je, ali pa ne bo več toliko bad, zdaj smo tehnologijo, smo rešili ful stvari, ne. Pol vidiš, ena taka stvar se zgodi, ki je zelo mila v primerjavi z dogodki, ki si jih opisoval. Pa nas sesuje čist. In nas totalno sesuje. In pol vidiš, koliko smo mi kot civilizacija otroci, z vidika tehnologije, z vidika čustev, z vidika sistemov, mediji, politiki, kako to dela skupaj. Zelo slabo dela skupaj. Ja, zelo slabo. Zelo strinjam. Slabo. In pa se jaz vprašam, če mi ne moramo zdele se nečesa strinjati, ostanimo doma, to je najboljše. Da reče en strokonjak ali pa vsi strokonjaki se zajedinijo, pa rečejo, ustavimo vse za en mesec. Samo en mesec je potrebno in potem bo kul. Gremo prebroditi to. Mi tega nismo sposobni narediti.
samo taka civilizacija, kot je recimo Kitajska, lahko to naredi. Kar reče, ne smete iti ven, če ne boste šli v zapor ali pa ful kazane. Mi nismo sposobni nekega tazga narediti. Ko boš ti rešil problem, kot je globalno segrevanje? Ja, mi ne moramo tega, kaj tako, ej, zdale, kle je virus in šir se ful easy, ne iti ven, ful gre ven. Ne? Pa imaš globalno segrevanje, ki pa na dolgi rok, ti ne vidiš efektov. Ne? Ni šans, ni šans. In to je ful večji problem, po mojem mnenju, kot ta virus. Ne? Globalno sam jaz mislim, da tako je vedno bilo, pa tudi vedno bo. Mislim, ja, te vzorce se ponavljajo. Kompleksnost teh človeških interakcij, pa ne sam na tej mikro, na mikronivoju, ne? Nekih socialnih, tudi teh družbenih večjih, a ne? Ker imaš enostavno preveč preveč smo a veš, že tako, da so čeprav imamo neke te internacionalne organizacije, ne vem, WHO, ne, ali pa OZN kot ena, tako, ne? Ja. Lej, ja. Ne moramo se zmeniti, ne, stvari med sabo. No, vse smo pa zmeli boljši o tem. Ja, sej, mislim, že to mogoče, ja veš, da danes sigurno se pred, ne vem, še pred 20 leti se ne bi mogla zgoditi taka akcija, veš, da ostaneš, to ostani doma. Ne, ja, valjda, itak. Zakaj ne? Ja, ker ne bi mogel dosežiti toliko velikega števila ljudi, ne? A ja, zaradi social media zdaj, ja, ja, lahko. Ja, ja. Dobar, sem takrat so ljudje gledali novice, ne vem, a veš, v Kaselc smo dobili, ostani doma, ne vem, a veš. Veš, veš, kaj mi je ful zanimivo zdaj spremljati? Ti imaš več tipov osebnosti. In v society bo zmeri imel določen procent ljudi, karkoli, tudi če bojo fakti, recimo, da bojo neki fakti, da bojo neki dokazi, da je verjetno neki res, je v bistvu osebnostni trade določenega števila populacije, ki kontrirajo temu. In to mu mi skozi imeli. Mi imamo skozi imeli nekoga, kako vsi rečejo, ostani doma, rečejo, to je samo navadna gripa. In ko reče vsi, to je samo navadna gripa, ne, to pa ni navadna. Tako da, ne glede na same dokaze. A pa zemlja je okrogla, ja, ja, zemlja ja. Je ploščata. Točno to. Ja. To pa ni tudi, mislim, to ne bomo rešili s tehnologijo v smislu, tehnologija nam da zdaj fact, to meni nek science je v zadi, ki potrdi. Ampak to je čist psihološki problem, ki ga imamo kot society, da eni bo zmeri, mislim, pa vprašanje, če je to problem, mogoče to, mislim, zih je za kaj dobro, da imaš ti nekoga, ki pa zmeri kontrira to, kar množica misli. Ne? Da imaš balance. Ne? Ja, ja. Ja. Ker če recimo ti si v nacistični Nemčiji, pa recimo vsi so tako, ja, tako. Židje so bad, židje so bad, ne? Takrat je to pozitivno, da ti kontriraš. Ja. In ti vsi tako, kako misliš, židje niso bad? Kaj je s tabo? A veš, ne, tako. In to je dobro, da dobiš ta balance. Ampak to je pa zanj še Toni ful dobro rekel, kaj je rekel, ta, mi skozi hočemo potrveti ta naš občutek lastne vrednosti. In ti, če imaš neko informacijo, ki ostali ne vidijo, je tvoja lastna vrednost se dvigne. Se pravi, vsi zdaj verjamemo, da je zemlja okrogla, čisto si. En bo ful lastne vrednosti dobil, ki bo rekel, vi ste vsi glupi, jaz imam pravo informacijo. In on, njegov ego se, a veš, njegov ego se kopa rad v tem, ne? In tukaj imaš ta problem, ne? Zato kontreramo, ne? In jaz mislim, da je, tudi se sastenujem s tabo, da je to dober, ker doskrat, pa včasih nisem tako mislil, ker sem razmišljal, science je odgovor na vse, ne? In v bistvu mi sam rabimo science-om odgovor neki in potem se morajo vsi strinjati, ne? In to bo full easy. Ne? Ampak tudi science, ful je bolj kompleksno, ne? Je najboljša metoda, ampak vse ima floje noter, ki so lahko usodni za človeštvo. Ne? Ker nacistična Nemčija je imela tudi odzadi kao znanost, ne? A veš, mi, arici, smo evolucijsko boljši, pametnejši, ne vem kaj vse, ne? To je bilo neka taka science. Ja, se science lahko uporabiš na vseh straneh, verjetno. Ja, ampak rešitev je boljši science za to, ne?
Yeah. Se pravi, ne? Ampak nikoli pa ne boš mogel vedeti, kdaj je dovolj dober, da zdaj nasilo vse rečemo. To morate verjeti. Ja, jaz mislim, da če zdaj vsi poslušamo Donald Trumpa od zdaj naprej, da to je to. Pa smo rešeni, ker on ima očitno vse v odgovore. Samo ne prisluhnemo mu dovolj. Stari Donald Trump se poslušal te tiskovne konference. Mislim, to je noro, noro. On zna, ampak to je pa, recimo, dam mu ta kredit. Ne. Ja. Jaz sem, v bistvu, sem ful proti temu načinu osebnosti, ne. Ampak ful zna vse obrniti v svoj prid. Je noro. To je prav tako, art je. A si predstavljaš, da se mi danes nekaj pogovarjamo in Škrabej je 100% pripričan, da on je, ne vem, da nekaj se bo zgodil in potem se to ne zgodi. In to je zdaj 10 podcastov, kjer si ti napovedal nekaj, kar se ni zgodil in na 11. podcastu ti noben ne bo učitel za nazaj, ej model, ti nič, kaj si rekel, ni štimal. Ampak to njem uspeva. On da dnevno ven neke izjave, ki se historično pokažejo za totalen bullshit, za neprave, ampak tako je. V bistvu je vse zelo hit pozabljeno. In potem smo na novi izjavi, ki je pa zdaj pa res pravilna, da Amerika je zajezila ta virus in da so 100% vse. Ja, ok. Ja, znači mu je novinarka rekla, mi imamo zdaj največ kejsov na svetu. Ja. Zabra, oni so prehiteli Kitajsko. Amerika ima 100,000 primerov. Ne? Ja. In mu je to rekla, ne? In on to obrne, ne, mi smo ful dober, mi smo najboljša ekipa, jaz sem najboljši predsednik. Ja, ja. A veš, ti lahko vedno tako rečeš, če ne bi imel vi mene. Ja, ja, bi bilo še ful hovič. In ti ne moreš nič na to reči. Mm-hmm. Ker ne vemo. In kakšen argument mu boš dal? Mm. Ne? Ne moreš mu dokazati, da nima prav. Ne? Ej, ful se, a kaj spremljate slovensko politiko? Mal. Bežno. Ful bilo zanimivo se pogovarjati z nekomu, ki zdaj v zadnjem mesecu je insider in vidi, kaj se v Sloveniji dogaja, ker tle so crazy stvari, mislim, mi tudi nimamo časa spremljati, pa nas ne zanimajo, pa to. Ampak stvari, ki se zdaj dogajajo, ker ti v kriznih časih, ko so zdaj, mislim, en Janša zdaj lahko dela stvari, ki jih nikoli ne bi mogel, če ne bi bili taki časi, kakšni so. In, mislim, nekdo, ki je zdaj noter v teh igracah, bi malo se kaj zanimivega znal povedati, ker si mi sploh ne predstavljamo, ker ne spremljamo zdaj točno, kaj se dogaja. Ja, on bo čez 70 let rekel in pol, kar nekaj, jaz sedim tam, pa pri in pol se nekaj dogovorimo. Samo res. Ja, res je. Kaj pa mislil, da v teh, koliko je Amerika dala ta, mislim, da je glih danes podpisal včeraj Trump, ta 6 trilijonov. Aha. Je ta package. Kaj? 6 trilijonov. Največji v zgodovini. A ja, to je bilo zanimivo. On tako podpisuje in tako, to je ful dobro, to je največji package. Ampak to je negativno. To je največji package. To je negativno. Ampak tako, ne, to je the biggest. A veš, the biggest, to je dober. To sem jaz, to je največji relief package. Ne? V zgodovini Amerike. In to on obrne kot pozitivno. Neverjetno, ne. Ful zanimiv. Ne? Ja, 6 trilijonov, pa je bojo dajal družinam, tako po 3,000 dolarjev. Ne? Sam ne na mesec? Za 3 mesece, ne vem točno. Mislim, ali za mesec, ali za 3 mesece. Padni nazaj sem jaz bral, ampak to se zdaj izvore v uro spremlja. Mislim, to je, v tej situaciji je to ful zanimivo, ko v bistvu en teden, se toliko stvari se zgodi v enem tednu, ja, da če od ponedeljka do nedelje nisi spremljal, kaj se dogaja, si tako čist off. Ja, ja. Jaz sem to objavil čez 3 mesece. Ja, ja, kaj bo tako. To, kar govorimo brez veste. No, to, kar si ti rekel za 6 trilijonov, jaz sem videl en ta chart, ne, graf, ki kaže, kako se bo ta vsa sredstva porazdelila, in? Ampak je bil za 2 trilijona. Ja, ja. Več tranše. Nekaj je samo za biznis, nekaj je za prebivalstvo. Vse skup je 6. Pa sem pa videl za prvo rundo. Dodam, jaz sem pa videl, da maksimalno bo nekateri dobil one time payment of 1200 bucks. Ja, ja. Tako da, ampak ja, to je v bistvu...
Ja, to si jih spremenil. Sam je zanimiv, ko gre bolj v smeri zdaj, recimo, folk ne bo mogel delati, zato folk, država razmišlja, moramo jih dati denar, da bojo porabljali. Ne? In to je korak v smer univerzalnega temeljnega dohodka, ne? Ker ti boš sicer počasi, bojo roboti začeli menjati delovno silo in ljudje ne bojo več imeli dela. Ne? In če so se to zdaj spomnili, pa to je republikanska vlada, ki je tako, država se ne sme vmešavati v gospodarstvo. Ja, 6 trilijonov, da, država. In je tako ful zanimiv, kaj gre mogoče v to smer. Ne? Ej, čez 5 let. Ok, prvo vprašanje. Čez 5 let tle sedimo, a se je svet ful spremenil zaradi tega, ali zelo malo? Ja, ne vem, jaz naj bi dal napovedi, ker bom sigurno napovedal na robe. Tako da, tako da jaz bom imel prav. Ne, ono, kar si hotel povedati, povej obratno, če boš imel sigurno na robe. To boš imel prav, pol. Ne, to je to, mislim, to... To je k met kocke. Mislim, zgodovinsko gledano. Recimo, zdaj mi je bilo ful zanimivo poslušati. Mi je bilo tudi malo komično poslušati. Ko smo imeli ta video call, kjer je folk malo šeril zdaj svoje mnenja, pa to v našem mislim, zanimivo mi je, da eni stavijo na to, da ljudje nikoli več ne bomo se objemali, ne bomo več hangali, ne bomo več socialni. To je konec sveta, kot ga poznam. Ja, ja. Ja, to je bilo, ja. To mi je tako, no, to tle sem se kar malo nasmejal in potem sem razmišljal, a jaz res česa ne vidim, kaj ta oseba vidi. Mislim, prva svetovna vojna, mislim, tako, zdi se mi, da po prvi svetovni vojni je bilo manj stvari drugačnih, kot pred prvo svetovno vojno. Pa recimo, sklepam, da je veliko ljudi mislo, ej, po tej vojni bomo tako, do konca lajfa se bomo vsi hejtali, skozi bomo, ne vem, lačni, bla, bla, bla. In na koncu par let po vojni v bistvu zelo hitro pridemo v neke ustaljene smednice, ki smo imeli prej. Tako da, zgodovinsko gledano se je, sploh ne vem, a se je v zadnjih 100 leti zgodil, da je bila neka taka panika, ki je zdaj, in pa je to spremenilo ful. Mislim, ja, mislim, seveda, ja. Vsako desetletje so bili neki taki dogodki, ampak bolj moraš to po moje povezovati s tehnološkim napredkom, a ne? Ja, ja, a viš, ni se zaradi vojne zgodil, da ljudje pol ne bi več hengal, ni se, a viš, zaradi... Ne, v bistvu vsi te dogodki sprožijo neke nove aktivnosti, ne? Mogoče bolj pohitrijo. Ja, se pravi, a veš, gre, ne? Mislim, če vzameš sam en tak zelo banalen, mehen primer tega učenja zdaj nadaljavo, ne? A veš, recimo jaz to spremljam, ja, že mogoče, ne? To včasih, mislim, to je bilo nepredstavljivo, da bi ti vzpostavil nek program, pa to, v enem tednu, le. Ja. Zdaj, ne? Ja. Klemate to, bam, Don sem na LinkedIn. Gledaš na računalniku neko predavanje in je to to, ne? Mislim, mogoče te to, ta dogodek prisili v neke stvari, tako, ki nisi mislil, in da so vse, in, a veš, mogoče. In ljudje, ta podjetniška, mislim, čist, ne glede na to, a bo to zdaj vodil v neko res hudo, ne vem, recesijo, depresijo, ne vem, 5-letno, a veš, neko stagnacijo, še vedno bo iz tega ven bojo še vedno prišli neki novi biznisi. Ja, to pa itak, hvala. Mislim, čist vedno je nekdo izkoristil moment. Ok, mene, pa, mogoče bo to boljše vprašanje. A verjameta, da čez 5 let bojo neke družbene norme, pa nek standard, kak mi funkcioniramo kot človek do človeka, da se bo to spremenilo? Jaz mislim, da mogoče se bo že to spremenilo, da čim boš ti v ofisu zakašlil, mislim, tako ni šanse, da boš, mogo se boš pozdraviti. Sigurno, jaz mislim, da sigurno bojo ta neka potrdila, ne, tudi za potovanja, pa to verjeten, a veš, lej, pred 11. septembrom si imel ti ful slabši security na letališčih. Ja, ne? To se je ful, ja. Po 11. septembru, vse veste, kaj potujete, ne, po svetu, mislim,
Mal drugače. Mislim, jaz takrat nisem prej potoval, ampak če pač pogledaš, kako, je, kako zdaj je, zdaj je pač normalno. Ti greš tam v skener, pač vse ti pregledajo. Obrnejo te na glavo. Zdaj bojo samo še dodali pač tisto merjenje temperature, verjetno boš hodil z neko kartico. Da si negativno. Ja, a veš, mogoče malo večkrat neki, mogoče bojo se neki produkti začeli uporabljati, kjer boš ti že doma imel self-diagnose, a veš, si boš vzel kri, pa boš dal v neko napravo, tako kot imaš zdaj, ne vem, mikrovalovko, pa daš not meso, ne, ali pa neko hrano, boš imel neki en device. Teranos. Ka bo skos, ja, ka bo, ja, teranos, ja, a veš, ka bo skos povezan na internet, ne, ti boš dal noter, dobil boš rezultate. Stari, to je ideja za Teranos. To je, In tak, oni so bili pred svojim časom, vidiš. In take stvari se bo pred zdaj začele, sabo, ne. In ti boš mogoče bo zdaj ta tvoja zdravstvena kartica, ki je zdaj pač sam nek v bistvu... da se pofočkaš nekje, bo mogoče imela ful več podatkov o tebi, ne? In bojo te podatki ful bolj pomembni in boš na podlagi tega, a boš ti lahko potoval, ali ne, tvoje zavarovanje se bo drugače prilagajalo. Tako da jaz mislim, da glede tega verjetem bojo neke take spremembe, ki boš rekel, ok, zdaj je pa drugače. Ej, a bi si dala čip noter, pa preden odgovorita, kaj bi mogla vidva dobiti benefit, da bi si dala čip v telo. Ja, se pravi, da imaš namest osebne izkaznice, pa kreditnih kartic, pa zdravstvene kartice, recimo reče ti država, ej, tole je čip, damo ti noter in to je to. Ne? A bi ti bilo to dovolj? Za večino ljudi to ne bi bilo dovolj, ne? Samo da imaš kartice. Ne? Kaj bi mogel ti dobiti, da bi rekel ja? Ja, mogel bi malo premisliti. Jaz drugač, kadar o tem razmišljam, sem ful za, recimo, ne. Ker mislim, da v tem stoletju bo prišlo do tega, da boš ti si kupoval neke, to se reče, body augmentations, a ne. Ne vem, kupu si boš boljše oči, kupu si boš... Ne, že to, kaj zdaj dela... Večji kurac, ne. Ja, jaz upam, no. A ja, ja. Ok. Nisem nikoli na to pomislil. Recimo to... On je o vagini razmišljal. ja, da bo zamenil. Se to lahko že. Andrej, če te mod, ti to naredijo. A lahko prosim poslušaš, body da bo to nekaj resnega povedati. Ja. Ej, mislim, da ste videli dva kozad zamenjala. Ja, se res, ja. čaki, dajmo se vrniti. Meni ful mi je všeč to razmišljanje, a ne odelana maska, ki reče, mislim, kakšen problem imamo mi danes, ne? Ti danes v bistvu si že tako imenovan keyboard, ne? Se pravi, ti nekako si skozi povezan v internet. Samo da je ta umestnik, ne, med v bistvu tvojimi možgani pa internetom, ne, je telefon oziroma roke, računalnik. Ja. Ja, neka umestna naprava je, ne? In zdaj, če ti hočeš priti do ene informacije, moš vzeti telefon, to natipkat in pa dobiš to informacijo. Ne? In pa prebrati. Pa... In prebrati in tako naprej. Ne? In tukaj je problem tega inputa in pol, koliko hitro ti to dobiš. Zdaj si ti predstavlji, da mi to, ne, mi zdaj to zmanjšujemo, ampak predstavlji si, da to pol ni več problem. Da jaz zdaj, ker rečem, ne vem, nek račun si zamislim, ali pa neko informacijo hočem dobiti, tako v pol sekunde jo jaz kar zamislim si v glavi. Ne? A veš, tak čip bi tebi dal superpower. Bi dal bi ti superpower. Ne? Tako da ne vem, kdo tega recimo tazga čipa ne bi imel. Ne? Ful ljudi jaz poznam. Ja, no, čaki. Veš, kjer bi ga imel? Ti si early adopter, zato bi ga imel. Ja, ampak na koncu bi ga imel vsi. Pa cenaš knowledge. Vsi, valjda, ja, na koncu bi ga imel vsi. To ja, pa še to ceniš. Ja. In to je ta njegova firma Neuralink. Ne? No in pol, če gremo še dlje, ne, je to je recimo samo en primer. Se pravi, kjer si ti skos, imaš dostop do informacije. Veš, in tak posameznik, če bi to res dobro delal, ne, valjda, bi imel ful veliko prednost. Ne? Mislim, ti imaš cel internet na voljo, mislim, možnosti so praktično neomejene. Ne? Pa si pa predstavlji mogoče kakšen drug organ v telesu, a veš, da imaš močnejše srce, da se koža lahko hitreje obnavlja. Jaz
lej, grem stavit, da če bi obstajala neka krema z nekimi nanoroboti, a ne, to bi se vse ženske kupile. Pa tudi moški, verjetno. Ma ne. A veš, mislim, lej, ne, to kjer, vsi, kjer te... to nikoli ni vsi. A veš, recimo... Ne, počakaj, čakaj. Ja. Seveda, na začetku so tisti... po tej krivulji gremo, a ne? Valda, early adopteri, inovatori, early tako, adopteri, tako. Ne, in pol, kaj to pri... Lej, isto z telefoni, ne? Na začetku, konc 90-ih, ko so začeli pojavljati mobilni telefoni, folk je bil tako, pa si ti normalen? Kva, da bo mene... Jaz nikoli ne bom imel telefona. Da bo mene nekdo skozi gnjavu, mislim, kako je... To je pa res neumna ideja, da mene lahko... mislim, to je noro, da bi mene kdo skozi lahko motil, a ne? A veš, pa ima pa to en biznismen, ne, in pol folk vid, fuck, on ful hitreje zdaj lahko komunicira, ne. Danes noben ne pomisl, da ne bi imel, da ne bi imel mobilnega telefona. Jaz sem s tabo, da velik ljudi poznam, ka tega ne bi, ampak na dost dolgi časovni premisi bi vsi, ker ti postopoma to delaš. Ja, in to je ta Milgramov eksperiment. Ti imaš paznike in vsak reče, jaz ne bi ubil človeka, dojenčka, ne? Ampak ti mora samo kreirati okolje, v katerem on je dovolj dolgo časa in vsak od nas postane morilc. Pa se, čist vsak. To je res, čist vsak. Pa ne rabimo niti eksperimentov. Mi imamo, telefon je že en tak primer, a veš, mislim, imaš... Se je tudi pridobitve v gospodinstvih, a veš, hladilnik, ne vem, pralni stroj, ja, ali pa te stvari, ne, mislim... Ja, jaz pa ne bom imel zvočnika, ki posluša skos, ne? Ja. Ampak pol bo toliko benefitov, da ti priješ, pa se z njim pogovarjaš, pa vse narediš, tuf. No, ne? In hotel sem še to nadgraditi, ne? Se pravi, potem bojo prišle telesne izboljšave, a ne? A veš, ti boš, vsi organi bojo nekako enhanced lahko, ne? Se pravi, spoj tega biološkega pa tehnološkega, enostavno bojo toliko velike, prednosti, ne? Da ne boš mogel reči ne, ker bojo spet benefiti bojo večji, kakor neki... Ja, kot early adopter, če je mal plusa, bo že to hotel imeti, medtem, ko vsi ostali bo to pač, bo moglo res biti, ti dati velik benefita, da boš to hotel vzeti, valjda. Ja. Tako da zdaj, če se pogovarjamo o nekem čipu, ja, spet pogledam, ne, če bi to sam pomenil, da se meni zdaj, ne vem, vrata odprejo doma, to verjetno ne, ne. Ampak tak čip, ki pa mi da povezavo v internet, instantno, pa tako. Ej, po mojemu, da večina, tako, jaz bi celo upotredi, da zelo veliko ljudi, ki bo to poslušal, bo reklo, ni šans. Ja, itak. Jaz nikoli ne bi z tega dal, pa mi si nikoli ne bomo dal. Ja, ker jaz, recimo, zmeri, ko sem se o tem pogovarjal, sem bil presnečen, koliko ljudi je pripričani, da do tega ne bo pa šlo, da oni pa z tega zih ne bo dal nikoli. Mm. Če smo že začeli s gamingom, ne, če se zdaj vrnem na gaming, recimo Deus Ex Human Revolution, je točno o tem. Se pravi, tam je neka zgodba, ne, kako pač neka korporacija dela te human enhancements. Ne, in potem imaš v bistvu ljudje se ločijo, se o tem tudi Harari piše, ne? Ljudje se pol ločijo na, tako, vrsta se loči na dve, v bistvu vej, se pravi, neka ta smer ljudi, ki to napolno prakticirajo, ne? Se pravi, da si svoje telo izboljšujejo s pomočjo tehnologije, in druga, ki to tako religiozno zavrača, ne, mi bomo clean, mi bomo pač ljudje. Biološke. In pol pride do tega boja, a ne, med temi enhanced people pa natural v bistvu, oziroma non-enhanced, ne. Tako da recimo ta igra je tudi ful zanimiva, začneš lahko skozi zgodbo razmišljati o teh problemih. Sem ful igar je, ki imaš ful filozofsko zadnje, imaš za razmišljati ful, a ne. Ja. A si ti hotel še kaj? Jaz sem hotel o tem povedati, ko si rekel, da bomo vsi povezani v internet, ne? Se pravi, boš instantno dobil informacije. Sam še to. Mi smo že. Ja. Ja, ja, ja. A veš, samo, zdaj je samo vprašanje tega zmanjševanja tega lega v bistvu, da nimaš te avtoceste v internet. Ti imaš zdaj pač eno tako osko potko, a ne? Nimaš bandvita ful velikega, ampak že smo povezani. Mislim, lej, ti ustaneš in greš na internet. Preden zaspiš, greš na internet.
Ja. Skosi na internetu. No, sej, v to smer sem hotel iti, ne, ker zdaj smo, recimo, imamo Messenger, Facebook Messenger in midva se pogovarjava. Uh-huh. Midva izmenjujeva informacije preko interneta, uh-huh. daljava v bistvu nima veza, ne? Uh-huh. Se pravi, jaz lahko nekaj povem. Uh-huh. Zdaj, problem smo imeli, da jaz svojih čustev ne moram tep uh-huh. dati, ne? In smo izumeli emojije. Ne? Ja. Jaz znam zraven emoji in ti približno veš, ja. Kasno čustvo jaz mislim projecerati. Ja, ja, ja. Zdaj pa, če gremo mi to v to smer, ki si ti rekel, da boš ti mene začutil, mm-hmm. spravo, midva ne bova govorila z glasom, mm-hmm. ker je to ful potratno, a ker jaz ti bom svojo misel, ki jo imam o neki tematiki, samo poslal. In ti boš vse vedel o men in vedel boš čustva in kako se počutam. Mm-hmm. In jaz to vedno začnem, ker začnem razmišljati v to smer, je tako, ko se začne tehnologija pa spiritualnost mešati med sabo. Mm-hmm. Ker dejansko vsi eno postanemo. Ker smo vsi en računalnik, a veš? Mi smo vsi sam partici. In zaradi interneta, pa procesorske moči, ki po navolju, boš ti ful boš znal prilagajati svoje odgovore in ta komunikacija, a veš, mislim... Ne, nič ne boš delil. To je ja. Vsi bomo vse vedel. A veš? Ja, ja. Instantno vsi boš vse vedel, kaj njemu paše. Odpisam, kakšen paket bo. Sink bo, vsi bomo sinka. Sinka ja. Ni unula. Če boš imel premium mislim, paket. Veš, kaj pa čustvih... V bistvu ful zanimiv pogovor sem imel z, recimo, dajmo reči, s coachom. Dajmo reči s coachom. Aleš. Aha. Ja, z Alešom. So se v zadnjih dveh mesecih ful pogovarjali. Pa on ima sposobnost gledati na ene stvari drugače, kot se, recimo, maci kdo, ko sem se prej z njim pogovarjal, ali pa, ko sem kak knjiga bral o tem. In zelo zanimiv pogled malo na čustva. Nisem prej o tem razmišljal. On je rekel, da v bistvu, kot bi rekel Toni, Andrej, čem je problem čustev? No, a ti veš, o čem je problem čustev? Ne, on je ful dober, v bistvu opiše, da največji problem čustev je to, da so zamudne. Z čutenjem zgubiš hitrost. Ker, recimo... S čutenjem ali s čustovanjem? Kaj začutiš ti instantno, ne? Ja, z emotioni. Ok, s čustovanjem. Ja, z čustovanjem, ja. Boljša beseda. Ker, recimo, če hočeš biti uspešen v določeni stvari, recimo v biznisu, ti si težko zelo uspešen biznismen, če ti hočeš zares občutiti vsako stvar, ki se ti zgodi na tvoji poti. Mm-hmm. To bi ti vzel ogromno časa. Ti bi imel sestanek, enega bi ti mogel odpustiti, če bi ti hotel to zdaj občutiti v telesu, bi ti mogel po tem sestanku iti domov in pa bi čutil v želodcu, čutil bi v pljučih, čutil bi v grlu, pa bi se en dan ukvarjal z enim o tem sestanku. Mm-hmm. In zakaj je, mislim, to zdaj... malo razširim to njegovo idejo, ki sem potem razmišljal. Ko, recimo v teh ekstremnih športih ali nekih panogah, tisti, ki so ekstremno uspešni, morajo znati odrezati ta čustva. Ne, a sto predsedniki, a sto CEO-ji, a so tudi recimo, neki profesionalni športniki, ker enostavno ne moš priti tok davč, ker to je nadnaravno. Nadnaravno je v bistvu imeti moč, kaj ti vodiš Ameriko. Nadnaravno je pre kolesa, 24 tudi kolesari. Po moje niti ni nujno, da ti znaš to, ampak imaš pač prirojeno to sposobnost. Ne? Da sploh... Ja, se lahko naučiš ali ne. Mal po mojemu streniraš, mal imaš pa verjetno predispozicije. Ja, predispozicije. To je po mojemu to, ta mal psihopatska ja, nagnjenost, ne, da si ti v bistvu sposoben odrezati čustva in to ti da spit in ti to hitrost rabiš danes, da hitrej napreduješ k ostali. In problem pa nastane, ko tle dobiš v bistvu ločen potem mind, ko ga ti ločiš od čutenja od tega telesnega čutenja. In ti težko imaš oboje. Tako da tle bo zanimivo videti, a bo možno hkrati čutiti eno osebo, pa z njo sočustvovati, ampak to nam diti zelo hiter. To je zdaj vprašanje. Ja, ja. Če bo to sploh mogoče, ker svet, mislim, a gre svet?
občutek imam, da svet gre zdaj v smer, kjer mi močno to ločujemo. In zdaj sem začel opažati ljudi, ki on ima pol celo teorijo, ki je razvil, da s tem ločevanjem minda in telesa prije do tega pogosto do zakrčenosti telesa, ker ti v bistvu moraš ene dele telesa krčiti, da lahko sopresaš nekak te neke emotione, da jih ne bi čutil. Ne? In doskrat sem se pol pogovarjal o tem in zdaj gledam ene CEO-je, ki so stali tako 40-35 let in gledam, kako crazy, ki hodijo k invalidi, ki vidim, kako ima desno stran napeto ali pa ima roke k robot. In zdaj sem začel opazovati to in sem tako, wow, tako zelo uspešni ljudje. Recimo tudi, recimo, klasičen primer, Elon Musk pleše. To je bolj podobnem robotu, kot človeku, ki ima nek flow, ki je... To je zdaj zelo velik nekih hipotez, zelo posplošujem. Ampak zakaj zelo velik teh geekov so fizično štorasti? Tudi, kad simo gledaš, kako Bill Gates hodi, mislim, on bi verjetno pred vsem tem bogatstvom ima top zdravnike okolo sebe, pa bi lahko poštimo svoje zdravje. On fizično v bistvu zgleda zelo starejši, ali pa mislim, kot en kripl, recimo, ki hodi, kak se premika. In dostkrat zdaj vidim. No, in sem bil z enim ful uspešnim Slovencem, pa teden nazaj. Pomembno je star med 35 pa 40. On hodi, kada še pa na eno nogo. Pa, mislim, nima verjetno nekih poškodb pa to, ampak veš, ti moraš v bistvu en del zanemati, če hočeš... Se to je z tega IQ-ja, ne? Kako se že reče temu? Ja. To je neka beseda, je... Kad, ne bom se spodil. A to je IQ filozofija, oziroma metoda. Ja, zanimiv. Mislim, to je ful res, ker mogoče te ljudje, ki so zelo v glavi, se pravi zelo vrednotijo procese, ki se delajo, niso konektani z... svojim telesom. Ne? Recimo, jaz sem zdaj opazil, zdaj, ko imam, recimo, ko rešujem vse te projekte, kak v mojemu mindu sem, imam občutek, da sem treniral, recimo, za neko krizno situacijo, kjer sem jaz v mindu močen, ampak zdaj skozi dan spremljam svoje telo in vidim, kak sem bolj zakrčen. Kako mislim, roke zakrčene, noge zakrčene, ker nikoli prej nisem sploh opazil, šele zdaj sem začel opaziti te stvari. In v bistvu, moj dan ni dost drugačen, fizično gledano, to meni sedim, tako, kot sem prej sedel. Mislim, zelo podobno se jaz fizično obnašam, oziroma živim svoj dan, ampak zategeno se pa tako na potenco, recimo v zadnjih dveh tednih, kolikrat prej, recimo nisem imel toliko stresa. Tako zdaj ful opažam to na sebi, mi je ful zanimivo to zdaj spremljati, pa dip, pa opazi to sproti, kaj se ti dogaja. Veš, kaj recimo, ko imamo, ne vem, kronično zategene hrbte zdaj vsi, mislim, to ni sam od sedenja. Mislim, to je, po mojemu, zelo povezano tudi s tema, ne, kaj se moš ti zategvati skozi dan fizično, da ti v bistvu prideš čez hitreja, ne, ker če bi te vse to hotel čutiti, bi to vzela svoj čas. Tako da, v bistvu plačaš ceno, kamorkoli greš, plača svojo ceno. Kar make sense, v bistvu life je tako, ko greš v en ekstrem, zmeri plačaš nekje ceno za to. Ne? Se mi zdi, ekstremen športnik plača pač neko ceno. Ekstremen... Ja, itak. Ja, najboljši koncept, ki sem ga slišal glede tega, da plačaš ceno, je, da je področje v life so k transakcijski računi. Ne? In v bistvu ti imaš fiksno vsoto denarja po vseh teh računih, ne? In ti, če hočeš eno področje izboljšati, moraš vzeti cash iz nekje druge. Ne? Se pravi, imaš zdravje, relationshipi, karjera, recimo, da imaš tri, ne vem, ali še četrti. Ne? In če boš hotel ful izboljšati zdravje, boš mogel nekje vzeti. Ne? Se pravi, boš manj mogel delati, ker boš mogel telovaditi. Ne? Taj Lopez, mislim, je dal dobro v pet bucketov. Kaj že on rekel? Health, wealth, love... Friends. I love for friends on... Mislim, on imel five buckets. Health, wealth, love. Sem že pozabil. Taj Lopez, ja. Jaz nisem nikoli... Dobro, ne bom nikoli. Taj Lopez. Ne, pravim, da eni vem, da dela kurse, pa eni ga ful spremljajo. Jaz ga nikoli nisem... Nikoli ga nisem dojemil kot resnega. Ne? In potem slišim, da
neke stvari očitno v redu govori. Ne? Ker ne, ti imel... Lamborghini in the garage, ne? To sem kot joke dojemu. Ne? Jaz sem ta Lopez, v bistvu, pred njim bil famous, poznal prek nekega channela in ko je on dal prvi njegov kot sven, sem gledal, on je dal 67 steps. In njegovi prvi prvi kursi so bili dejansko hudi. Mislim, Taj Lopez je govoril o stoicizmu takrat, ko mainstream sploh ne vedel, kaj je to stoicizem. Mislim, če gledaš danes tist posnetek, je mogoče average, ampak on je ful pred časom govoril o stoicizmu. On je ful pred časom govoril o well-beingu. Marko Aurelij je tudi ful. Ful pred Taj Lopezom o tem govorom. Govorimo o YouTube časih. Ne, on je, mislim, v svojih časih je on na YouTube imel ful kvaliteten kontent. Seveda pa šel mainstream, zdaj ga že, mislim, ga že, ful časa nisem spremljal. Sem ga pa videl parkrat, ko sem živel v LA. Dvakrat sem ga videl. Sem imel eno teorijo, mislim, on je podal ven ta filmček, Here in my, kakaj meni ga Lambo ta in potem je pač govoril. V garaži pa knjige. To je šlo pol viralno. No, in potem je ful folk mislil, da to je v bistvu vse skem, pa da nač tega ni njegovega. No, in potem sem, dvakrat smo se videli, pa potem sem imel enega frenda, ki je bil skupen frend z njim. Tako da mi je potem bilo zanimivo videti backstory vsega tega, ne. Ampak ne, ta 67 steps, jaz sem takrat 10 let nazaj, ne, ni 10. Več, po moje. Ne vem, jaz sem bil kar mlad, no. A, kaj je ta video krožil, ta njegov glas? No, to je bilo 8, ja, ne, ja, po moje. 10, ja, ja, 7, 8. No, takrat, recimo, koliko sem, ne vem, takrat sem bil star, ne vem, dobro, pred 20 let, je to bil, sem veliko odnesel tega kosa. Ampak od naslednjih kosov pol nisem gledal. To je zgodba za nazaj, Jani. Ne. A veš, veliko sem odnesel tega korsa, in to ne veš. In pa sem sedel na ulici in je pa šel taj lopis ja, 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 ja. In je rekel, ej, gremo mi nadit. Pa sem jaz rekel, ej, čak. Podjetje. Ne, enkrat sem videl, glih, ko smo na taj lopizu, zakaj je on kao skemer, ne. V bistvu je snemil en video nov, na podobno sceno, kot ta Lambo video, in je snemil svojo vilo, ne. Ja, tukaj sem pred svojo vilo, ne. In potem je folk najdu to vilo na Airbnb-u, a ne. Spravo, on je lista naj bila na enmu temu real estate. No, jaz to poznam ta story, ja. On je imel, ok, prvo je to pomembno vedeti. V LA-ju večina nepremičnin teh se ne kupuje. Zaradi teh davkov doskrat ljudje rentajo te nepremičnine. In on je imel en mansion v Hollywood Hillsih. Mislim, da, to ne vem, ali je tis bil renta, mislim, da je tis bil njegov. Tle nisem zihar. No, in potem se on preselil v Beverly Hills. Jaz sem bil v Beverly Hills, tam, kaj imel on hiš, tako da jaz sem videl to hišo, ta hiša dejansko obstaja. Mislim, te skemi, folk ful hitar zdaj na YouTube, je vse kar skem. Mislim, to se mi je tako zdel, ker je on je rekel, I just bought this house, ali pa to je moja hiša, ne, pa so pa najdel istočasno, pač, da je ta hiša na nekem tem rentingu. Ne, ne, jaz sem videl to hišo. Pol je folk povezal, ja, da je on kao rentu, pa ne, se hvalil. Mislim, jaz sem videl tudi njega v klubu, ki je spendil v eni noči, takrat mu je vsaj 15.000. Mislim, ne, to sigurno je veliko denarja. Ne, pa se je na način, da je on zdaj brok. Ja, ja, ne. Ne, brok ne, ampak vsem, kaj ti prezenta, a veš, kaj ti hočeš. Jaz mislim, da te LA skemi, ko imaš zdaj te neke YouTube celebrity, ta skem, kolikor jaz mislim, da se dogaja, ni, da on govori, jaz imam hišo in hiše nima. Ampak te skemi so, da v bistvu, ko vsi, malo pretiravajo. Da v bistvu ta hiša ni tako dobra, kolikor je on ima, pa da on kaže 6 avto, ima pa 2, pa da on ni prodal 100.000 kosov, ampak je 20.000, pa 80.000 je dal za stvar. Tako da... Spravo, hočeš povedati, da v unem okolju se to ne tretira kot skem. Ne, ker je to normalno, ker vsi... Ne vem, kako se tretira, ampak ljudje doskrat pol vzemejo kot skem, on nič od tega ni res. Skem, mislim, jaz probam tako videti, kot da... Verjetno, nekaj od tega je res malo pa pretiravanja. Malo vsak pokaže sam eno stran, ampak ful ponovadi vzeme, aha, to je skem, on sploh ni uspešen. Ja. Ni na ta način skema, ne. Je pa je valjda, vsak pokaže neko stran, pa mal pojača neko zgodbo, ki mu je boljša, pa mal zanemari eno. Itak, ampak to pa vsi počnemo. Ne? Tudi tisti, ki nismo na YouTube, to počnemo, pa friendu, da mu nekaj bolj poveš. Tako da,
Sigurno, ja, sigurno. Skem, jaz bolj dojemem, veš, en je rekel, jaz nekaj imam in tizga, nič ni bilo od tizga. Kaj pa je skem, recimo, te, kako se reče tem podjetjem zdaj, ki delajo na princip, a se reče mrežni marketing? Malama. Malama, mrežni. O, malama. Ej, ja, to pa ne vem, če smo toliko pogumni, da se lotimo tega. ti imaš težave, ne, s tem? Da se lotimo tega. Ne. ne, to sem mislil, da zdele, ki je folk doma, sem mislim, pričakoval sem, da bojo te ljudje, ki pišejo na v privat, ki ti pišejo, ej, želiš zaslužiti od doma, iščemo ekipo ljudi, ne, da se bo ful povečalo, ne. Ker zdaj je folk doma in nima službe. Ampak se ni. Jaz sem včasih dubil pred to krizo z tem virusom, tako res vsak dan. Skoraj vsak ne, dan. Ne, veš kaj, Klemen. Oni so vmes, so si sporočili, da s teboj nič ne bo. Ja, in so te nehali pisati. To je fora. Glih zanj sem je en postu na Facebooku, pa sem pol dal, je glih to napisal, ej, kam so šli vsi te ljudje, ne, pa sem mu postu, ej, glih dan sem dubil. In sem dubil idejo, da je bilo ful dober reči, ja, želim si, da mi poveš, kaj mi hočeš povedati. Ne? To je tisto prvo vprašanje, a lahko? Ti povem, ne? Pa ti pove, ja, a veš, zakaj ni? Vem, zakaj ni. Zakaj? Ker pol se moraš osebno z njim srečati. Ne, pa ja, da se bi lahko naredil tudi prek videokola. Jah, ne. Mogoče, ker takrat moraš že tako, ja, veš. Ja, se lahko tudi prek videokola, on že kaj kupi, pa nakaže. Prilagoditi morajo proces zdaj. A ja, zdaj da bi nekaj časa, da bo to. Ja, ja. Tako. Ker zdaj bi lahko full skemo folk, ne. In ja, razmišljal sem, da bi šel noter v to. Ne? Aha. Pa da bi dokumentiral cel proces, ja, ki me res zanima, kako oni tok ljudi nategnejo. Ne? Ja, Klemen, se to je jasno. To so mladi ne, ljudje. Ne, ne, da se sprašujem, kako ja, je ja, mogoče. Ja, tako si se zdaj vprašal. Ja, naivno je. Sprašujem se. Ja. Kako je mogoče, da ljudje so naivni, a ne, ki želijo ja. Zaslužiti. Ampak tako, kakšen je step by step ta program, ki ti prvo rečejo, pejt na brezplačno srečanje, pol, ej, samo 10 evrov za nek to, ne, pa kako se to začne, ne, to me v bistvu ful zanima. Ej, veš, jaz mogoče verjamem v to, da na koncu vsa ta scena ima bolj, ima saj nekaj pozitivnega imena. Ne, nima. Ja. Ne. Kaj ima pozitivnega? Mislim, ne, nima. Na koncu. Ja, nekaj ima vsaka stvar pozitivnega. Ja. Ne, nima, to nima. Ampak. Škrabej. Tudi za drugo svetovno vojno bi najdel pozitivne stvari. A veš, tako res, če gremo ekstremne. No, okay. Vem, hočeš povedati, da je ful ja. Negativnega. Ja. Okay. Ne, recimo, pozitivno je to, da se naučiš, da je to negativno. Evo, to je ja, pozitivno. Evo. Hudo, da se more nekdo to na lastni koži naučiti. To je pozitivno. No, kaj, pa kaj, misliš, kaj da je pozitivno? Ne, jaz sem zihal, da je ful pozitivnih stvari. Recimo, že sam to, da ljudje nekaj počnejo, neki projekti furajo, neki se hengajo, pa se izobražuješ, ful ljudi, mislim, ta... Pa se je organiziran kriminal tudi fura projekte. Furajo projekte. Ja, ne, lej, ti bom dal konkretni primer. Recimo, zelo velik te industrije osebne rasti pride not folk preko MLM-ja. In začnejo prvi sploh razmišljati o lajfu, pol kar naenkrat bere že Eka Toleja. A veš, kar mogoče v lajfu ne bi, če bi on bil za trakom, pa ne bi zdaj delal tam nekaj MLM-ja. Tako da, morda. Jaz sem videl ljudi, ki imam občutek, če bi naredil simulacijo A opcija, ostan tam, ki si, ali pa B šel po tej poti, da je bil na boljšem in da ni naredil tudi škode, da je, mislim, da je No, pa imaš pa 100 000 ostalih, pa so sistem za fura life, ne? Ja, veš, kaj si narediš? Največja negativna stvar, po mojem mnenju. Ti si totalno uničiš socialni krog za fulit. Ma ne, si ga ne, jaz poznam ti ta ti sam pišeš na Facebooku, kaj jih poznaš. Ej, veš, kaj je? Jaz vem točno za ljudi, ki sem jih poznal odprej, pa so mi pisali kadarkol za MLM ali pa za kakšen kol piramido. Jaz bom imel do konca life-a v glavi, da je ta naiven, da, a veš, negativno bom imel konotacijo. Ja, je pa tudi res, a veš, da vsak je v svojem bablu in ti si v svojem bablu in ti hočeš relatati z ostalimi, ki so v podobnim bablih, podobno razmišljajo. In tudi oni najdejo ljudje, ki so v istom ali pa podobnem bablu in so isto misleči. Tako da ni da zgubijo social circle, mogoče zamenjajo, je, ene ljudi dobijo, ene pa dobijo. Ne? Tako da, mislim,
Zdaj sem jaz on kontrarian, ki sam za to, da reče kontra. Ne, jaz mislim, da je ful, mislim, da lej, tudi v biznisu je bilo ogromno korporacij, ki sem del ful slabe stvari, pa niso bile v MLM-ju. Tudi v športu, ti si imel športe, ki so ful, ki so imeli ful slab impact, ali pa ga še imajo v politiki. Tako da... Ampak boš bilo, da tega ne bi bilo? Ali bi ti rekel, ne, boljše, ne, mislim, da je? Ja, ti, meni se zdi, zdaj, da tako malo zagovarjaš to. Da, to ne, mislim, da, ne. Da v bistvu hočeš... Manj strok sem. Mogoče sem manj strok. Aha, okay. Ampak recimo vse vprašanje je simple. Če se mi pogovarjamo, obstajajo negativne, pozitivne, po moje se vsi strinjamo, prej smo vse, da obstajajo oboje. Ampak vprašanje ja. Moralno je... Ko daš to skupi, a je več negativne, a več pozitivne. Ali ti, če imaš čarobno ja. Palčko, a je bolj svet s tem ali brez tega? To je v bistvu vprašanje. Mislim, 100% sem, da so kejsi v teh vodah, ker je to bilo ful dobro za njih. Pa je še ful dobro za njih. V smislu, ne vem, tam so neke ženske, ne vem, v San Joseu, ki so bile same, zdaj se pa henga z desetimi in govorijo pa o Herbalife-u. Ej, so broke, ampak broke so bile tudi prej, sem da zdaj imajo še pa devet friendic. Ja. Pa vizijo, da enkrat pa mogoče. Tako da, a je obstaja kaj boljšega, verjetno obstaja, ampak tudi to lahko reče za vsako stvar. Mm. A ne? A obstaja kaj boljšega, kaj fuzbal? Ja, verjetno je kak šport, ki ima manj poškod, pa ga lahko bolj pogosto špilaš, pa je bolj dosegljiv. Ampak... Ja, nisi me pripričal. To pa ni še vedno, da bo šel v MLM. Ne, sem se zanimivi. Ne, meni se zdi ful grdo, recimo, ne, novačijo ful mlade, ne. 18-letne, 20-letne. Ma ja, sem, ali nimajo... isto, lej, se, ok, še enkrat, jaz nikoli nisem bil v MLM-ju, najbližje sem bil, ko sem šel, tako se rekel ti, pogledat, ko me ful zanima ta njihov prvi pič, sem šel, enkrat se spomnil, sem mislim, da sem dvakrat šel poslušal ta pič in sem sedel v zadnji vrsti in sem tako iz marketinškega vidika probil razumeti, ker, lej, vsejen, neki, mislim, če so uspešni, neki delajo prav. Ali znajo dobro prodajati, ali znajo dobro telefon, ali nekaj dela prav. In to me je zanimalo, to je že 15 let nazaj. To nisem nikoli v tem, nisem fan tega. Vse, kar hočem reči, je, v vseh teh vejah najdeš ful slabe primere, ne vem pa procentualno. Veš, ne vem, lahko tudi, da od 10 biznisov jih 6 dela škodo, ali pa 4, zihar pa 2. Delata več kode, kako koristi. A veš, ampak to ne pomeni, da zdaj demo nehat delati biznis. Ne, jaz pa mislim, da pač nehimo delati tak biznis. Ja, mogoč. Mislim, jaz to bi bilo treba ful preganjati. A res? Ja. Ja, težko, še tukaj pogreš, škaj svoboda, zelo hitro se znadiš na nekom teritoriju, ki omejuješ svobodo. Jaz mislim, da bi mogel imeti prav pač policijo za to, ne? Ampak gled, za cimo, business za malo, okay. Ja, ja, demo, za prav business police, ne? Ok, demo biti zelo konkretni. Ja, to se strinjamo. Research, če ga greš brati, za kakšen kao supplement, imaš ti, da to funkcionira, da to ne funkcionira. Ok. To mi ti težko zdaj najdeš kakšne koli vitamine, proteine, BCA-ike, ki bo science se 100% strinjamo pa rekel, ne, to je pa the shit. A ne? In, recimo, zelo veliko MLM ima te supplemente. A so to bile čokoladice, a so bili to praški. Herbalife. Ja. Viš, oni so imeli isto nek research, ki pač, so vrjeli, ja, to funkcionira. Ampak kako boš ti zdaj na sodišču pač s tvojmo boljšmo researchu, ki pa pove, lejmo... Ja, ne, čak, ne pogovarjamo se o temu. O čem? Pogovarjamo se o distribucijskem modelu, pa kako deluje v bistvu... kakšen je poslovni model, ja. Da ti to prodaješ. Ok, ne? Mislim, sej... Amerika je tle jasno določila, da piramida pa MLM se ni ista stvar. Ne? MLM postane piramidna schema, takrat, ko mislim, da se več ljudem proda v mreži kot izven. Oziroma procentualno, ni več, nek procent se lahko proda v mrežo. Če je ta procent večji od X, potem je to piramida. Mislim, da je nekako tako. Ne? No in čaki, kaj pa je končno stanje vsazga MLM-ja? Da ti vedno zmanjka, ne, novih ljudi, ki jih noter pripelaš. In vedno MLM postane piramidna schema. To je pa tist največji, ja, to je napaka, ki so bil, američani. To je tudi bil mislil, da lahko dokaže,
ki je, ja, ki je bet against Herbalife. Ja, sam on, oni se samo potem premaknejo na novo področje, ne. Zato imaš ti, enkrat imaš v Sloveniji, enkrat imaš v Bulgariji, enkrat imaš v Romuniji, enkrat imaš tam, tako. Pol, ko se izčrpa eno območje, se premakne drugam. In pol pride nov. In pol pride nov. Zlaha, Mike, bolj daš s hustom. Kaj stara mami, a tako lepo v redu? Ne, ka pol imam, pol so problemi. Pol imaš ti problem. Mislim, ok, tako, če refrezam, mogoče moje stališče, veliko še jedi stvari je noter zihar, vsak je gledal dokumentacije o tem, pa pač so ljudje nasrkali, ostali ful brez cash, ozir kredite, ful. Mogoč sem zasedel neko pozicijo skeptika, ko smo zanč poslušali, kaj je skeptik v teh v starih časih sploh pomenilo. Nega skeptika, ki proba gledati na to, pa imeti pa ne biti preveč strok, krati pa ne, niti ne biti fan tega, niti ne biti strok, ampak opazovati kot nek zunani opazovalc, pa dopustiti možnost. Ful dober case mi je, zdaj me zanima, ti bom eno vprašanje postavil. Tvoja babi je kupla en sesavc. A poveš to zgodbo, pa zanima me, a je Janiju to, ker recimo kle nisem jaz čisto odločena, ne? Zdaj debata teče o free marketu. Točno a se strinjamo? To. Ja, točno to. Koliko ti pustiš biznisu, da tako. Dela pač kar dela? Pa da se ljudje lahko sami odločajo, tako. Jaz gamo to. Ne? Tako. Mi lahko rečemo, moraš biti polnoletna. Ne? Okay. Zdaj pa ti povej tako, tvoja babi je bila polnoletna. Ne? Zdaj štekam, zakaj Andrej je toliko proti temu. Ne, jaz sem bil že prej. Sam prvo povej zgodbo, da bojo imeli kontekst. Pa pa... Ja, pač... Ne vem, moja babi men, me pokliče, reče, da je kupa nek sesav, čisto koliko je vredno in koliko si da, ne, tri čuke, ne. Kaj še tri ure, ti imaš, ne vem, neka osnovna pokojnina, ne, vse vemo, kako je to. In, ja, jaz sem pa šel pač to raziskovati in sem videl, da je to neka taka scena. Sam, in... A je to MLM? Kaj veš, kaj je MLM? Ja. Nisem hotel dati to kontekst MLM-ja, hotel sem dati, kaj je moralno... Aha, okay. Ja. Je neka taka scena, da ti v bistvu... Novačiš potem. Da ti te točke prodajalce... Točke dobivaš, kot prodajalce, ti rasteš, prodajaš svojim... Ja. Dobar, to še ne pomeni, da je MLM, ampak okay, nima tle veze. Ja. Ja, in jaz sem pol to, in tam so zelo take, ja, veš, tehnike, ne vem, mi ti bomo naredili neko predstavitev, zdaj ti podpiš kaj neke papere, ne možeš tega vračati, vemo, da si ne možeš daj prvoščati, boš vzel na kredit, ne, in tako naprej. Ja, in jaz sem pol to, sem čist, ne, zagnal neko, mislim, sem rekel, da ne to skenslajo, ne, pa se oni tam operajo, ne, in smo se tako malo gor pa dol, ampak so pol popustili na koncu. Ko si šel fizično na svoja vrata. Ne, to ne, ampak pa z nekimi argumenti, ne, da mislim, predvsem je, oni se spravljajo na te upokojence, ne, jaz sem enega kolega, ki je to nekaj časa delal, ne, mislim, to je tak poslovni model. Bivši kolega. To je tak poslovni model, ne. Zdaj, kle imamo, recimo, jaz sem izpostavil, da imamo kle ful mlade, ne, in meni sam mladi pišejo. In to so ljudje, ki nimajo izkušen v biznisu. Oni sploh ne vejo, kaj je biznis, kaj je sestank, kaj je delo doma. In čim oni slišajo te stvari, biznis, sestank, cash, delo doma, jaz bom biznismen, jih to oni vačijo noter. Pa imaš pa kle stare, ki pa v bistvu, dejte, bomo neki že, bomo krediti, ne. In koliko ti zdaj dopustiš biznisu, da dela take stvari, ne? To je ful zajebano vprašanje. To je kompleksno vprašanje, zelo. Ne, to se strinjam jaz drugač. Lej, se ne pravim, se tudi, se tudi Herbalife... Krona je svobodno se odločila, ne? Tako. Tvoja babi, ne? A veš, tudi Herbalife, ne, načeloma oni res promovirajo, vsi so neki, ne vem, pol prehranski svetovalci, ali ne vem... Eni so celo tako, da so neki personal coachi in to imajo pač zraven in to poriva noter, ne. Ampak fora je, spet hočem povdariti to, da fora je v distribuciji, ne. Da ti v bistvu si to kupuješ in tvoj, to se ne ustavi pri temu, da si ti en ponudnik, ampak je ta cel poslovni model narejen tako, da mora biti teh čim več. Ampak to gre proti naravi biznisa. Ti nočeš imeti, ti nočeš, da zdaj
ti nekdo reče, ali pa da bi ti nekomu rekel, ej, daj ti zdaj nared še eno turistično agencijo, pa imej tri ljudi zaposlene, pa ne uni trije še eno turistično agencijo. In jaz te bom tako nagreval, da ti odpiraš turistične agencije. Mislim, ti greš sam proti sebi. Ja, lej, sej, jaz mislim, da market to rešuje sam po sebi. Zdaj tega v Fortune 500 nimaš 50% MLM-ja. A veš, tako da na dolgi rok jaz verjamem, da market v bistvu poskrbi za to. To so redki primeri, da je nekdo zasluži s takim skemanjem teh sesalcev in na ta način mislim, da se to že rešuje samo po sebi. Ne? Ja, ne vedno, ne, imaš one coin, ne? Po moje se ne bi rešil, če ne bi pravno države posegle. Ne? To je res. Pa to sploh kripto je tako področje. Čakaj, a si hotel reči, da je one coin bil skem? Ja, tak, to je pa res. To mi je zanimivo to, kako... Ja. Psihologija človeška pri teh stvarih, no, ampak ja. Ej, zdaj bojo, ljudje bi mogli zdaj res pisati dnevnike, ker zdaj imamo kar naenkrat milijarde ljudi ali pa milijone ljudi, ki imajo čas. Uh-huh. In zdaj sem videl, da zelo veliko ljudi bo zdaj imel čas rethinkati svoj life. Uh-huh. To bo zanimivo iz sociološkega vidika gledati, kaj se bo zgodilo s posamezniki, ki imajo zdaj en mesec, dva mesece, tri mesece čas sedeti in tisti, ki ne gledajo Netflix, recimo samo, ampak oni, ki dejansko posvečajo čas samim o sebi, kaj se bo z tega zgodilo, koliko padov bo ugotovile tole neštima, koliko karijer se bo spremenilo, ki bojo folk rekel, ej, ta MLM v bistvu ni bil zame. Tako da, jaz mislim, da tudi iz tega vidika, če zdaj skonektamo našo debato, koronavirus, kriza, pa MLM, da je zdaj zelo veliko ljudi, ki so nekaj delali in so bili v tem rat race-u, ki se je zdaj ustavil in zdaj nimajo druge, kada retinka, če je to bilo smiselno in da zdaj skorigirajo svojo pot za naprej. Kaj se mi zdi? Ja, skupni reset je. Skupni deset je. Ker mi hodimo na Tajsko vsako leto, tako. Vzemamo psihedelike in to imaš ti resete. Vsake... No, no. mi. Ne, vse sem tako naredil. Tebe sem dal ven. Oni, ki poslušajo, Andrej Škraba, oni zdaj mislijo mi. Jemlje, ja, mi. A ja, oni, ki poslušajo, ja, ne Andrej Škraba. Mi, dva zjanjem. in to je nek tak reset v svojemu lajfu, ne, ali pa, ki zamenaš službo, ampak to se vse individualno dogaja. Pa zelo so kratki. Pa dnevni, tedenski, dvatedenski maks. Zdaj pa no ne, lahko imaš tudi raka dobiš, pa ga preboliš, pa je dolgo trajen reset, ne? Rethinkaš life. Ne? Zdaj se pa na globalni ravni to dogaja in to je ful zanimiv, to je dober point. E, zato bo drugače. Amate vidva zdaj izkušnje, to me ful zanima, amate zdaj izkušnje v zadnjih dveh tednih, a recimo v zadnjem tednu, ki je kao zdaj kriza v Sloveniji, da so ljudje bolj prijazni, bolj človeški, ali manj? Ja, jaz sem se izoliral, jaz nič ne vem. Jaz tudi, ja. A pa že ne vem, že sam, ko se pogovarjaš, ne vem, prek kolov, a je folk bolj človeški, bolj prijazen, ti pride bliže, ali imaš občutek, da zdaj, ko prihaja kriza, pokaže vsak svoj obraz, ki je... Ne, strašen. Mislim, da je bolj ono prvo. No. Prvo? Ja, se strenim. Jaz sem dan šel v trgovino in pride ena gospa, pa reče, ne, sej, vam dam jaz voziček. In sko, hvala. In mi da voziček in noter kovanc. Smislil, da ima tist plastičen. Ja. Jaz, kovanc? Ja, jaz ko sam malo, vam bom dal teh 50 centov. Ona tako, ne, kroži ta voziček je nota teh 50 centov. Tako, wow, ful lepo. In pa prijem v trgovino in engos... Tak voziček z virusom kroži. Ja. Tako, kva? Wow. Hey, thanks. Kjera trgovina je bila to, da ne grem tja? No, in potem sem na blagajni in nek gospod za mano, mislim, je neka situacija in to vidi in tako nadaljčko komentira in mi svetuje, tako nek banalno, ampak potem, ko sem se vozil dam, sem rekel, wow, to je bilo tako malo bolj prijazno, kot si moj eksperienci v trgovinah prej. Ja. A poznate to zgodbo, ko so najdel eno pismo oziroma en dnevnik v nekem taborišču po drugi svetovni vojni in je not pisal tako, to je bil dnevnik od enega, ki je bil zaprt tam in je rekel, tako je pisal, ne? Zdaj bom čist narobe povedal, ampak o bog, ne,
prosim, da odpustiš vsem tem, ki so delali slabe stvari, ker ko jim boš sodil, upoštevi tudi to, kakšne vse dobre stvari so se zaradi tega zlobnega dejanja zgodile. Se pravi, medosebnih odnosov, koliko so si ljudje med sabo pomagali, ko so bili skupaj v stiski. Ne? In je v bistvu govoril o tem, da ta ful slaba situacija je v bistvu na površje pripeljala tudi to, da so ljudje ful bili sočutni drug do drugega, ne? Ker so bili v težkih situacijah. Ne? Torej, mogoče je to ta tendenca. Jaz mislim, da če je ful bad, da pride to. Ali pa še ni dovolj bad. Ja, jaz se to jaz tudi razmišljam. A misliš pa to, da je rajot, pa ja, saropa je trgovine, ja, pa ja, strela. A veš, da zdaj je nek ta sweet faza, ki gre na bed, sam smo še vsi good. To smo se zanj, če z navrgojem pogovarjali. Mislim, da je Toni rekel, več stopen obstaja tega. Ja. Ne? Ja, in ena izmed umestnih stopen je to, ki si ti v paniki. Vsi smo one, ej. Ja. Pol pa, če je full bed, full časa, pa si začnemo pomagati. Pa, ja. Ampak mislim, da lahko prideš pol tudi v to, da so ljudje čist sebični, ne? Ja, itak. Da pač... Zelo hitar. A da je to zadnja faza? Ja, lahko je, ne? Ja, ok. Odvisen, koliko daleč gre, ne? Ja. Mislim, ne pozabi, da še naši dedki so živeli v času, ko so kurili žide, par sto metrov stran, pa noben inač rekel. Tako da, to niso bili ljudje ful drugačni od nas. Tako da... To bi bilo tudi zanimivo videti, če bi zdaj bila res kriza. Ker zdaj tako, kriza v smislu, folk nima šihta, oziroma zdaj zgubila šiht, ampak še vedno ima cash. To pomeni, pa tudi nimaš zdele, trenutno še nimaš pomankanja. Ne? Mislim, ni še ful pomankanja. Mislim, v smislu vsaj, ok, se lahko, da bo ful ljudi... da bo ful ljudi, ja, zgubili službo, ne bo imeli prihodkov in imaš pol ta ekonomski problem, ampak ti imaš vsen infrastrukturo, a ne? Vsen imaš, ne vem, imaš elektriko, vodovodno mreže deluje, imaš postavljene bloke, pač ni, a veš, hočem reči, infrastrukturno svet ni sesut, tako, a ne? Tako. Internet imaš, a veš, kaj greš v trgovino, lahko dobiš osnovne dobrine, ne? Ker začneš to počasi oduzemati, ne? A veš, ker ne bo osnovnih dobrin, če ne bo osnovnih dobrin, če internet več ne bo delil, če... Jaz mislim, da zdaj je perfect čas, da se launcha 5G, ker 5G je imel tako ful nasprotnikov, ampak zdaj, ker je folk doma, pa ima slab internet, mislim, da bi vsi podpisali, tako ne, it's time, 5G, mi smo ready. Ja, sploh če si odrezana, ne? Ja. To mislim, da pol pripelje lahko v neko tako anarhijo, veš. Ja, zanimivi časi. Ja, mi bi danes mogli posneti ko tri verzije tega podcasta. En je, ko smo mi predvidli. Aha, apokalipso. Dobra ideja. Da smo mi... bi ga objavil. Ne, se ga objaviš, ne, ga pa ne, ga ne listaš, da je v bistvu, da nisam public, datum bo današnji. Pa čez 30 let čez, daš. Ja. Veš, postavljamo tri verzije, ti sam uploadi, gor sam nek še dati published. Po pa v bistvu začnemo prodajati vedeževanje, ne? Ne, pa se, ja, to, ne, to ne. MLM vedeževanje. Ne, ampak to, prej, ker smo se v dnevniku pogovarjali, recimo tudi to, ne, da tak pogovor ostane dokumentiran, to je v bistvu ful velika zgodovinska vrednost, ne? Ker recimo, če bereš malo te... stare časopise. Tako, ali pa recimo na Redditu velikrat folk sprašuje, ne vem, kako, ne? Yeah. Zdaj nekdo, a veš, čez 80 let, recimo če samo ta pogovor vzameš, ne? Pa itak vse je posnet, pa ostane na internetu. To bo ful enega zgodovinskega materiala. Jaz sem, veš, kaj tudi razmišljam, da v bistvu vse to, kar dokumentiramo, da se je na nek način ful dober velik snemat, ker s časoma bo prišel AI, firma, ki boš ti plačil in boš ti naredil iz teh vseh posnetkov kopijo svoj duplikat, svoj avatar. Ne? In v bistvu glas, način razmišljanja sneman bo. Ne? In v bistvu na tak način bo tvoj pra vnuk lahko s tabo mogoče hengu. Če bo hotel hengat. Ja, jaz mislim, da noben prav vnuk ne bo hotel zelo velik hengat. Svojemu pravi tako. Koliko je
pradedek Jani. Ja, to se ne sliši dobro, Jani. Ne, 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 res ne. Jaz to tako moderno ime. Res je, ja. No, če sto let ne bo. A ja, tako Jani. Jožef je bilo verjetno enkrat moderno. Ej, ja. Je, no, to bo zabavno gledati čez par let. Koliko jo je danes strah, pa česa vaj, pa če ja, česa specifično vaj strah? A v povezavi s, z tem? Ja, ja. Aha, kar zvoli. Mislim, da čist pravici povem, meni. Meni čist načno. Tako res. Pa njih še ne odpuščajo. Ni ga še ja. Strah. Pa verjetno si zelo samozavesten glede svojih sposobnosti. Ne? Ja, ja. Ker recimo, če delaš v neki tovarni, ne vem, neki v Nemčjo izvaža, ja. Pa nič drugega ne znaš delati. Jaz že v tem veliko časa govorim, ker ne bo ta kriza tega naredila, ampak naslednjih 20 let, ne, ti v bistvu ne boš imel prostora pod soncem. Jaz sem v bistvu še en korak dlje razmišljal, recimo za primer, da je ta virus ful nevaren, ne, oziroma tako, ja, recimo predpostavljam, da zbolim in umrem, ne, pač, a se tega bojim, a bi bil tako, kaj bi v bistvu si mislil, se tudi tega v bistvu ful nekaj ne bojim, no. A se bojiš smrti? Ne. A, veš, kaj je bilo zanimivo? Čakaj, ti si nekaj časa mislil, da imaš virus. Ali ne? Potem sem se šel testirati in je bilo negativno. Veš, kaj je po mojemu zanimivo? Mogoče te ni strah, kaj tudi te številke še ne pomeni, da ti verjameš, da ti to lahko dobiš. Me zanima, a kaj si ti mislil, da to imaš, se ti je ta strah povečal. Ja. A viš, to je zanimljivo. To je sem hvala reči, to ja. Se vse reframa. Zdaj, če bi jaz tam bil na intenzivni, ja. Bi verjetno ja. Tako, fuck, nočem umreti, ja. Ne. Ja. Ja. Kaj jaz sem bil, mislim... Lahko je zdaj biti pameten, kaj točno to. Kaj jaz sem bil, jaz sem isto, totalno meni strah, ampak potem se spomnil na te, sem bil tako, čakaj, sem nam pa zdaj vročino, a viš, zdaj tako, ja, itak imaš pol procenta, da je kaj. Tako, ja, ampak ko si ti ta pol procenta možnosti, je to tako ful velik. Ja, res je. Če, ja. Pa odšte, če pa to odmislim, ja. Pa rečemo samo gospodarsko. Samo, ja, pač časovno, pa to. Pa tudi ne, no. Mislim, ne. Okay. Fearless. Gladiator. Ne, veš kaj, vse tako razmišljam. Pa tudi vse, kaj sem si v zadnjih 10 letih materialno lahko prvoščil, pa to... Mislim se, ne bojim se zdaj, da bi, če tudi vse to zgubim, pa če vem, kako je to med. Ej, to je še enkrat zelo podobno prvi stvari. Ti zdaj je toliko daleč od tega, da verjameš v to, da bi lahko to zgubil, da verjetno, ja. Če pa ti zdaj jutro imaš pogovor, ej, naša industrija gre v K, vsi mu zgubili jobe in verjetno naslednjih 24 mesecev ne boš služil, a viš, To je spet, veš, pa je spet vprašanje do vsakega posameznika, a imaš ti zdaj nek safety net, a imaš neki keša, ja, ja. Kako si pozicioniran. Kako se spopadaš no, sej, ja, ja. Stvarmi, no, sej, in če bi, to, če bi se to zgodilo mogoče 5 let nazaj, bi meni bil ful strah. Mm. Ampak zdaj me ni. Yeah. Jaz sem šel na 3-dnevni tečaj preživetja v gost ja. In preden sem bil tam, sem rekel, fak, ko mi čakam, da grem tja, yeah. To bo itak zame easy, jaz sem športnik, a veš, yeah. Navajen sem, na Tajsko hodam, bil sem v džungli, yeah, yeah. Nime tega srah. Ampak ko si enkrat tam, ne, v bistvu vse to ego prizemljijo, yeah, take stvari, yeah, yeah. Dogodki prizemljijo ego. In mene trenutno ni strah, ampak ja, ko sem bil v tej situaciji, vem, da se zelo hitro lahko to spremeni. Jaz sem mazi tega doživel, ker jaz sem tako se zelo bal neke hude recesije, nisem si mogel predstaviti, da bo to hudo v našem sektoru, kot je zdaj, ampak sem zmeri rekel zelo podobno kot ti, se nekaj sem se naučil, pa nekaj, pa že ful stvari sem izkusil, tako da tudi, če vse zgubim, ni več take panike, pol je bil pa prvi dan, ki se rekel, ok, zdaj je pa, veš, ne, kad rečeš ti to, zdaj je to še zelo hipotetično. Kaj je tako, 1% možnosti, da jaz zdaj nekaj izgubim, kaj pa pri meni šlo iz 1% tako na 50%, no pa tako, ok, to sem prej govoril 5 let, let mi si, kak bom pa zdaj na to gledal, kaj pa sem dejansk, veš, to je isto, kaj je tako, ja, če bi kdo napadil mene v klubu, bi jaz nadil, pa en napade, pa je tako, ups,
model, nič nisi mogel narediti. In ja, lahko je biti frajer v dobrih časih, pa hipotetično govoriti, ful bo zanimivo zdaj, vsem se ne bo zgodil, tistim, ki se bo zgodil, a bojo tudi imeli ne strah v situaciji, a ne? Ampak eni imajo pa strah že preden, spoh pride do tega. A veš, samo to vprašanje je tudi zelo, ko vprašaš, a ne, a te kaj strah, res moraš dobro specificirati to situacijo, kaj ti misliš. Kaj zdaj ti misliš s tem? Ok, ne vem, a me je strah, če zdaj izgubim službo? Ja, bilo bi mi malo bedno, ampak veš, mogoče bi pa pol imel čas za neke stvari, ki imam zdaj tako že en let, nekaj v glavi, mi bi imel mogoče več časa, da se temu posvetim, ne? Ne vem, samo dokončam, a to pomeni, ne vem, da zdaj izgubiš ves cash? Ja, valjda, mislim, to je pa best cena, ne? A da zgubiš, ne vem, da landlord reče, dej, pet zdaj ven, ne, pa nimaš nikamor za it. Ja, valjda, to me pa ful strah, ne. Ampak vsem mora, to je, spet je ful individualna situacija, ne. A imaš ti nek zdaj safety net, ja, kaj ti znaš delati. Pravilno vprašanje. Ful moraš specificirati, ne, a te je strah, ne vem, če te zdaj odpustijo. A te je strah, če ne vem, je, a veš, pa je čisto drugo vprašanje, a te je strah, če je družbeni kolaps? Ne, sej, ja, ne, valjda, to me je pa ful strah. Moje ne. Vprašanje je to, ali te česa koli strah? Ja, a lahko ja, popravim okay. To vprašanje? To, no. Ja. A si kaj anksiozen? To je v bistvu vprašanje, ki pokrije vse. Pa glede vse. Česa? Ne, a si kaj? Aha, sem, okay. Glede česa. Okay. Anksioznost je skrb glede prihodnosti. Ja, ja, ja. Mogoče zelo malo. Tako, od 1 do 10. Raj bom opisal. Mene je najbolj strah teh ekstremnih situacij, veš, da imaš nek res tak družbeni kolaps. Ne. Okay. Mm-hmm. Tako, da je pa, ne vem, mislim, če moram jaz zdaj biti en let doma, zaprt. Itak si vadil to cel svoj life, ko si giko doma, tako da se ne bo več spremljati. Ja, VR. Ja, moraš zelo biti specifičen, ne. Če me je česar ko strah, ja, itak, pri enih stvarih razmišljaš, ne. Ampak zdaj, če me pa točno zdele v tem trenutku, mislim, zdaj jaz imam ful srečo, ne vem, da veš, vsem sem tako pozicioniran, ker mnogi ljudje niso in dejansko imam srečo zdaj jaz v tej situaciji, ne. Zato mogoče tudi ne čutim. Ja, skrb pa strah sta različne stvari. Ej, pa ti si glih prav čas dobil punco. A si predstavljaš v tej karanteni, da bi zdaj bil sam doma, tako da timing si imel perfect. Ja. Ti veš, kako je, ne? kaj pa ti? A si kaj anksiozen? Ne. Jaz v bistvu sem trenutno zelo, zelo srečen. Prav tako, moja raven sreče, verjetno serotonina, ne vem, če kdaj je bila toliko visoka. Ja, hodo. Ta life zdelek, ki ga živimo, ta način življenja, ki ga imam, mi ful očitno ustreza. Da si skozi doma zapad. Ne. Zjutraj vstanem. Da ne vidim ostalih ljudi. Zjutraj vstanem, zmeditiram in grem ven na sprehod. In ta sprehod je tako pol ure, 45 minut, eno uro. Ne. In potem tukaj delam. In zvečer nekaj gledam, ali grem še enkrat ven. In tako, zelo, zelo na nižjih obratih je življenje. Na nižjih obratih je celo naše življenje. Ne. In... ne gledam toliko social medije, teh zaskrbljenih stvari, ne gledam medijev, a ne. In če bi verjetno moja stopnja anksioznosti bila višja, ne. Kaj zdaj sploh ne gledaš več? Ne, zelo malo, zelo majeno. Ne. Okay. Pa to, da meditiram, a ne. Ker jaz v bistvu vsakič zjutri, ko se usedem, vidim, koliko meaningless je, da bi se sekeril, ker nimam to kontrole. Yeah. In to je samo ta anksioznost brez namena. Ne. In to je čist brez veze. Če stoicistično pogledamo. Ne? Nimamo kontrole nad tem, imamo kontrole samo nad sabo. Ne? In boljše, da se ne sekeš. Mogoče spet je bolj pomembno pol razmisliti o teh odnosih. Ne? Ja, to lihko si omenil punco. Ne? Mislim, to zdaj meni ful pomena, veš. Da, se verjetno meni tudi, ja, kaj to je, to je čist drugačen, če bil sam je drugačen. Ja, to je čist drugačna dinamika. V bistvu meni zdaj bolj, to mi ful pomena, ne? Pač to razmerje in da, to, jaz si tudi tako predstavljam, tudi če ne bi zdaj bila neka taka situacija, če si ti z nekom skupi v neki situaciji, mislim, to je
Jaz vedno rečem, to so dva pogleda, dvoje možgan v eni situaciji. Ne? Močnejši si. Ne? Mislim, ja, ok, mogoče zdaj, če zapadem v neko finančno krizo, mislim, sej bojo prišli boljši časi. Ne? Ali pa je pač, pol je pa res na tep, pa je pa uno, ne? Put your money where your mouth is, ne? Če si bil nek hud general, če si hud general, boš in v dobrih časih in v slabih. Ne? A ste že kdaj videla, jaz sem spomenil dve let nazaj, mi je bil en tip dožnik keša. Enkrat nekaj dabil, jaz sem tako keš dal in od tega keša ni bilo. Če pomimo samo desno, mislim, ok, zdaj se to že vleče par let, mislim, in nisem ga preganjal, ker sem pa slišal, da je imel neko krizo. Da sem odrejala neka kriza. Jaz sem nikoli pozabil, ker mi on kliče, pa reče, da je kesi, da je sprejem. Mislim, da mi je pa nesel keš in pride in vidim njegov obraz, ker je tako drug človek. In začne razlagati, kak se se mu kot domine začele podirati vse stvari v lajfu. Ampak tako, on mi je v teh 10 minutah razložil verjetno 20% tega, ali pa 50% tega. In on me to razlaga in tako res za ene stvari ni bil kriv, ampak so ga zdaj še toliko bolj prizadele, ker je bil že toliko ranljiv za ostalih stvari in potem so se ostale stvari. In ker je prišel takrat do mene, sem videl, koliko je na dnu, kako se je on v faco spremenil. On je bil siv, guba, tako v enem letu drug človek. In zdaj, jaz sem v bistvu imel to priložnost, skoraj vsako leto videti ali pa spoznati enega človeka, ki je bil na tej najnižji točki v lajfu. In takrat, mislim, veš, mi zdaj vsi govorimo iz dosti visoke točke, znam, če je eden rekel, ti boš vedel, Andreja, ampak nima veze kdo, tako, če z drugačnimi besedami, ampak nekaj v smislu, da on je že toliko jak, da njega nič več ne more prerukati v lajfu. In sem tako, nisem mogel zelo resno jemati tega človeka, pa to izjavo, sploh zato, ker sem videl te ljudi pa te zgodbe, ker v enim se zgodi, se res začne podirati domine in ker, mislim, te zgodbe so res crazy in nisi toliko hud, da si pa sposobni čez tisto. Mislim, že recimo, malo huda zgodba je The Hard Things About Hard Things, ali nekaj tazga je naslov, ne, če sta brala. Mislim, že tisto je tako preview, kaj on malo opisal, kak bi lahko šlo ful stvari narobe, pa recimo je bil dober zaključek. Ampak ti imaš ful folka, ker ni bilo tega dobrega zaključka, ker se je ostavilo pač tam, ker največja pizderija. Recimo, meni doskrat pride na pamet, pa tudi zdaj mi je Jordan Peterson, ne? Zelo dober primer. Zelo dober primer. Nekoga, ki je bil ful visoko. Superstar pač. Superstar, zelo hitr superstar. In ne sam, da se mu je cel life v parih tednih obrnil že zdravstveno, to mi je zdravstveno, familiarno, pole zdaj še vsi ti levičari, ki so prej bili proti njemu, imajo zdaj kaj zagovoriti in zdaj on itak najslabša oseba na svetu, brez da bi se on bil sposoben braniti, ali pa da bi se familija bila sposobna braniti. Mislim, lani poleti pravi en moj zaposlen, en partner, moj poslovni partner hodi v centru in pravi je tisko ful optimističen za life. Se ko sem, ampak sem pa nekaj ratil. Lani sem začel prvič razmišljati, pa to je tak dark thought, ampak real, zameril. Dlje, ko si na tem svetu, bliže si potencialni osebnostni katastrofe, ki se ti lahko zgodi. In na nek način, on je rekel, ja, ampak zmeri več imaš nekih skillsov, zmeri več imaš ljudi, ampak zmeri bliže si pa eni stvari, ki pa nisi bil kos. In nekateri uspejo umreti, preden bi prišli do tizga. Lahko, da bi ga pred 82 to čakal, on je pred 75 se poslovil. Ampak če bi živeli večno, ali pa že če bi 200 let živeli, bi verjetno vsak človek enkrat to živel, ali pa 300 let skot zihar, en ti res spodan.
In dost ljudem se pomeni samo to zgodi, da zadat na ključja so prišli skozi ta live, ok, ni bilo ful neke drastične smrti, ni bilo, da bi, ne vem, se zgubili. Tako, bilo je relativno ok. Ja, ampak že tukaj, ne, ok, vse to zdaj, ki si rekel, relativno ok, ne. Ja. Ful se strinjam s tem, da starejši, ki si, a veš, že, ki ti umrejo starši, ne, ki začneš zgubljati, ne vem, prijatelje, to je ta motherfucking fact of life, ne, da minljivost. Ja, v bistvu v stvari ti se oduzemajo, ne, in v bistvu se to, ne vem, to so se enkrat sklemno pogovarjala, da mi smo zdaj v bistvu v najboljši, to je ono prime, ne, ki večina nas ima žive starše, ne vem, smo mladi, z zdravjem, načeloma nimaš problemov. Dobri časi so. Tako, in v bistvu si, ja. Ja, in ne moreš postati moder v teh časih. Ja. Zato, ne, ker, ja. Zato, ker, tako kot si rekel, več časa, ko živiš, več imaš šans, da dobiš te zelo težke preizkušnje. Ja. In zato so ponavad starejši ljudje modri. Ne? Ja. Je 20-leten moder. Ja, to je res. Ker nima še hardshipa za samo. Je pa res tudi neki. Verjamem pa, me zima, kako vi na to gledate, verjamem pa, da obstaja tako dno, ki pa je preveč, da bi te to naredil modrega, ampak te samo poškoduje. Trauma. Veš, ti imaš boj, ki te naredi močnejšega, imaš pa bitko, ki te ohromi in do konc life-a. Tako da, ja. Ni tega silver lininga vedno. Ne. Ti imaš lahko preveč težek challenge in te traumatizira in ne, težko priješ ven iz tega. Ne. To je ful res. Jaz sem spremljal na začetku, še zdaj tako bežno spremljam Gary, ne, Vaynerchuk, ne. On ima ful v bistvu dobra je ta njegova filozofija, kaj vedno reče, on ful govori o teh svojih biznisih in to in na koncu pač vedno reče, to je sam game, a ne, jaz tudi, če to vse zgubim, najpomembnejša stvar je zdravje moje družine, a ne, mojih otrok, pa moje žene, pa pač, da sem jaz zdrav, ne. In to v bistvu zdaj imamo mi priložnost, da o tem razmišljamo. Ne? To je v bistvu, on ne bere knjig, ne? To on dosti pove in se ful hvala. Ampak on fulkrat uporablja recimo kakšne metode stoikov, ne? Ker on uporablja to, ker so tudi stoiki, to je znana vaja, kad ti rečeš, zamisel si slabe stvari, ne? In ti tako vizualiziraš si, aha, umre mi mama, aha, umre mi punca, umre mi otrok, ne? In ti si to vizualiziraš, in kad priješ ti ven iz meditacije, probaš čutiti hvaležnost, da se to ni zgodilo. Ne? In to je, jaz doska to uporabim. To, ne? Pa še nekaj, ta vaja, koliko jo jaz razumem, ni samo, da si ti pol hvaležen, ker se to ne zgodi. S tem tudi treniraš in dopuščaš možnost, to se mi zgodi in treniraš za ta scenarij. To se bo, To je tudi, zakaj je ta vaja močna. In v bistvu, zaradi tega, ker to je mi je res eno tako njegovo močno sporočilo, a ne, prej, ki si me spraševal, jaz v bistvu isto tako razmišljam, ne. Se tudi vsi, ja, to je tudi vsi te biznisi, pa nek ta moj position zdaj, ne, če jaz to zgubim, na koncu v bistvu mi je pomembno, da sem jaz zdrav, da sem pol pripravljen naprej, ta ne, pa ne vem, ja, recimo zdaj, da ima punca v redu, da ima brat v redu, mami, oče, veš, tako, da so ljudje, ki so, ne, frendi, da so neke te stvari, ne. Tako da, glede tega, me tako ni strah, ne. Gary to spet pravi hipotetično, če bi se to zgodilo. Tako da, ful bilo še boljš z nekom govoriti, kaj pa imel, veš, kaj jaz tudi to mislim, da tudi, če imaš pa ti dobre odnose, pa si zdrav, ampak si zgubil recimo, v svoj biznis, vse svoje prihranke, s tem ti posledično pade neka samozavest, neka kompetenca, mislim, neka prepričanje v tvoje kompetence, recimo, da se tvoja industrija zruši. Viš, vprašanje, če pa sediš v svoj dnevnik, je zadnji dan, preden se seliš nazaj v gasonjero, pa rečeš, viš, kaj je, res je tako, kot je Gary rekel, to mi ni toliko pomenilo, samo da imam jaz familijo. Viš, mislim, da vse to je so pomembni stebri in kjer ga koli zgubiš, je težko,
Seveda, je pa verjetno en stebr še pa malo bolj pomemben ali pa malo bolj kritičen, če ga zgubiš. Sam je to tako, ne? Tebi se lahko nekaj poruši. Ja. In če imaš ti dovoljšno mero zavedanja, močno mišico, ki jo treniraš med meditacijo, si lahko zavedaš. Kaj je zdaj realnost? Realno je, da sem zgubil zdaj to. To je res. Ampak koliko stvari pa nisem zgubil in sem lahko hvaležen za to. Ne? Se pravi, ti imaš toliko zavedanja, da znaš svojo pozornost premikati. Ker če ti tega ne znaš, si ti program, ti si robot. Ja, ampak to je in isto pri vseh stebrih. To je isto vsako sekundo lajfa. Zato jaz mislim, da meditacija je toliko pomemben skill, da se mi sploh še ne zavedamo. To je v bistvu, jaz mislim, da bomo čez 50 let, da to, da ti ne meditiraš, je kada ne znaš pisati. Zdaj. Ker to ti čisto v vsakem trenutku, če ti nimaš zavedanja, ti se ti bojo programi odvil. Kakršni pač bodo. Koliko časa nazaj je živel Buda? 2300 let, ali da recimo. Če v 2300 letih nismo nadeli meditacije mainstream, mislim, da tudi v naslednjih 50-ih ne bomo. Zakaj to misliš? Ker zdaj je svet čisto drugačen in informacije bolj flowajo med sabo, kot so včasih. Na en način je drugačen, ene stvari so pa zelo podobne skozi. A veš zakaj? Zato, ker recimo, če si ti... Ok, ne meditiram. Greš na vece. Če ti... Pa ti bi lih to mogel zdaj poslušati, da boš začel meditirati. Ma, drej ne rabi. Poln je izgovorov. Ja. Mene je tudi spodna noče. Jaz bom šel pol. Vesolje noče, da škada bi meditira. Ja, se bo pol poslušal. Ti, če si pred 700 leti živel kot nek kmet, ti si imel ful drugih stvari in problemov ja. In tvoja pozornost je vedno bila na tem, če bi imel to, bi bilo boljše. Če bi imel to, bi bilo boljše. Ne? Jaz pa mislim, da zdaj prehajamo v svet, ko nimamo več idej, kaj bi imel. A veš, tok je dober in ti dobiš vse, kar si prej mislil, da te bo usrečil in dobiš to in ni tega zadovoljstva. Mislim, in zato se začne ja. Folk spraševati, a jaz mogoče doživljam narobe? Ja, mislim, ja. Ker on je mogel biti princ, ne? Buda je bil princ, ki je imel vso bogatstvo in oče ga je ščitil predvsem trpljenjem. Možnega. In on je imel ta kontrast. On je imel že predispozicijo. Rekel, takrat sem bil unhappy. Videl sem, da je v bistvu življenje minljivo. Ne? In to je pač zgodba, sicer legenda, ne? Ampak tako. Zaradi tega mislim, da je zdaj drugačen. Ja, sicer, veš, vse že finančne krize so dale zelo velik procent ljudi na vsakih 5-10 let iz tega komforta v to, da si ne morajo privoščiti. Tako da v jaz mislim, da mogoče mal balonček, v katerem mi živimo, da mislimo, da nismo več v tem rat race-u za stvari, ampak zdaj vse imamo. Veš, to je mogoče par procentov ljudi na tem svetu. Ja, ampak recimo v Ameriki, če si v spodnem sloju, imaš klimo. Ok. Ne? Pa imaš televizijo. Ja, ampak nesrečen ga te je dela fakt, da ima sosed boljši avto. Tako, se pravi, tvoje zazna... Se pravi, ti nočeš imeti boljši avto, zato da imaš od soseda boljši avto. Okay. Ti misliš, sam boljši avto hočem, jaz bom takrat tako, happy. Tako. Ti se ne zavedaš tega in spet ni zavedanja. Ti ne veš, kaj točno ti povzroča bolečino. Veš, kaj me pri meditaciji skrbi? Imaš dober, pa sam to šmo. Imaš dober point. Skrbi me pri meditaciji to, da je težka, da mi pa postavimo society, ki so stvari, ki rad, ta mainstream so lahke, so hitre, so lahke. Ne. Fitness, pa jogging. To, stari, v 19. stoletju folk ni jogil, pa ni šel fitness. To je res. In jaz mislim, da, jaz se strinjam, dragac, Klemnom. To je res. Mislim, da to ni res. Mogoče... folk mora se zgoditi moment v zgodovini, ko nekrat tipping point mora nastati. Ne? Ampak, in to jogging revolucijo so sprožili takrat, mislim, da nek v, ne vem, 70-ih ali enkrat, ko so se, ne vem, te superge začeli prodajati. Superge, pa je bila neka knjiga. Kaj je bila tista knjiga? To je bil ustanovitelj Nike-a.
njegov trener je napisal to knjigo. Kaj je bila ta knjiga? Ne spomnim se, kako se reče. Ja, ja, ampak, knjiga, ja, jaz mislim, da jaz se strinjam s Klemnom. I Born to Run? Ta, ne, ne, neki tazga. Ja. Bom pogledal, pa polinkal. Ja, ne, dober pojent. Mislim, zanima me, vse to bi pomenil lahko sem pogooglal. Mislite, da je v 60-ih, 70-ih pa 80-ih več procentov ljudi meditirali ali pa manj, kot danes? Jaz mislim, da je danes veliko več. Velik več. Ne, koliko govorijo, da meditirajo. Koliko so dejansko meditirali. Ja, danes se ful govori. Kaj pomeni, da meditiraš? Ne, ne, ja. Mislim, ne, ne to, da veš, zdaj te, epe, mislim, influencerji se slikajo, kako meditirajo na skali, na, ja. Pred nekomu prepadu, ki pa slika. In zdaj mislim, aha, ti tudi veš, kaj je meditacija, ker v 80-ih marsikdo ni vedel. Ampak, nisem 100% ziha, če je v 80-ih res ful manj ljudi meditirali, kot danes. To, ali pa cimo, ista debata je z psikaterim. Jamie, pull it up. Yeah. Sami Jamie. Terrafora, ja, eni bo razumel. Ja. Vidimo, mislite, da je, da danes meditira največ ljudi, največji procent ljudi ever. Ja. Okay. Mm-hmm. Ja, možno. Ja. Možno. Jaz sem tudi tega. Joga zihar. Pa v šolah učijo, pa otroke učijo, pa mislim, nikoli ni bilo okay, tega. To je res, to je res, ampak, če pa zdaj probamo našteti frende, ki pa res meditirajo, pa da je to res, a lahko štejemo, da je to vsaj 6 mesecev. Da to ni neka faza, ki je prišla. Recimo, da rečemo vsaj 6 mesecev, da meditira. Da so meditatori, recimo, da imamo nek standard, reči kolikrat na teden. 3-4 na teden. Ajde, rečemo. Ajde. Jaz težko naštejem full frendov. Ampak kam ima to veze? Sej, če ti nisi vzorc, Jani, ti imaš pač nek ne, svoj... ampak že jaz sem v krogih, kaj cimo, sem nekdo pa kakot na jogo, bo pa rekel, vsi moji frendi so, a veš... Jaz sem nekdo... hodil par let na jogo, Andrej, tisti... in niso vsi te moji. Mislim, jaz vem, ka, mislim, vem, kaj se misli, da oni delajo, pa vem, ja. Da dosti tega folka niso pridni, da bi se vsak dan sedli pa meditirali. Pa ima se kdo misli, da so sedel pa meditirajo. Tako da... Sama veš, mogoče že... A ti meditiraš? Ne. Jaz tudi... In poznaš... Poznam benefite, okay. Ampak... In imaš 5 friendov, ki meditirajo? Bližnjih ne, uh-huh. Ampak bi pa rekel, v celem mojem socialnem krogu pa jih je več kot 5, okay. Sigurno. Tako, na veš, nekih znancov, pa to, ampak tako frendi, tako, ko sta videla pa Klemen, ja, ja. Pa jih ve, ni. Ok, če rečem mojih 10 najbližjih frendov, ja. Jih ni 5. Ja, ja. Ne, ok, to itak ne. Jih ni 5. Ne. Ja. Ne. Sta pa recimo, ok, Klemen, ok, jo, veš, in če jih je vzamem 10, pa recimo, da za njega 100% vem, za ostale, ja. Ne vem, pa je to pol, bi rekel, 10%, ne? Tako da... To meni lahko po eno stave v 10% ne, na tem svetu meditira. Ne, ker jaz tudi nisem reprezentativen. Tako da... A ste gledala dokumentac o Bikramu in jogi v Ameriki? Ja, jaz sem, ja. Ja. To je tudi zanimiva debata o kultih, a ne? Uf. Kulti pa ta močna osebnosti, ki na svojo stran folk pridobijo. Netflix je dal... v tej smeri, pa life-changing dokumentacijo, tako da, mislim, noro, noro. Ful priporočam. Mislim, jaz sploh rad gledam te... Pa Osho, recimo. Oh, Osho to dokumentacijo. Wild, wild country, se reče. Noro. To je mene ful, to si mi ti povedal, za to, ja. To z mene to čist se zul. Oh, jaz sem dneve o tem razmišljal, tako... Kaj jaz sem tako par, nisem bral njegovih ja. Knjig, ampak recimo, da sem eno njegovo knjigo, da sem jo pol prebral, okay. Pa je bilo tako, wow, ful, ne, ne, ampak sej, čak, no, pa Osho. Ja. To me zdaj zanima. Ko si ti pogledal ta njegov dokumentac? Ne, sej nisem, sem v bistvu, pa sem šel na Viki. Nisi še gledal dokumentac? Ne, jaz sem šel na Viki, pa sem prebral vse. Sploh te ne moram več resno jemati, kot ne, člana. Ne, no, dobra, dobra, ne, ja. Serija. Ja, top dokumentac. Top dokumentac. No, ne, ful je zanimivo, ker zdaj se... Vsi, ki smo gledali, se delimo v 2 štaba. En štab je tak, zdaj zaničuje vse, kar je Osho ustvaril. In en štab, ki zna to ločiti, njegov lifestyle, ja. Pa pač njegove lekcije.
Ja, on je bil zanimiv tip, ker je v bistvu, ti imaš nekega duhovnega voditelja, ne? In ponavad, ne, in tudi Jezus je učil recimo ful skromnosti, pa nisi, ne vem, v zlato oblečen, pa to ne. On je, rabiš vodo? Ne, thanks. Aha. Mislim, nekoč jo bom rabil, ampak... ja, ok, sej, po moje bomo mogli zaključiti, no. Ampak... on se je z Rolls Royce furu, on je zelo tak... Kjer, Bikram? Ne, in Bikram, in Bikram in Ošo. Sam Bikram ni se delu kot, on je pač jogo, ok, malo je bilo spiritualnosti, ampak Ošo je v bistvu samo nauki, pa tako govorjenje. Sam se tudi Bikram, Ošo ni bil proti materialnim stvarem. No, se da... pravim, no, ampak jaz mislim, da je on to tako kot nek... neko tako, nek tak state, neko provokacijo to vzemo, ne? Da a, on, Ošo. Ja, da se on z Rolls Royce. Ja, razum, ful, ful, ful. Ja, ker češ, spiritualen človek ne sme biti v materialnem svetu, veš, ne? Pa je on to pač kontradelo, ne? Ja, te osebe so res zanimivo live živele. Ful bo to dobro pogledati dokumentat o tem času, v katerem dan živimo. Ko mi čakam, da če 6 mesecev da Netflix dokumentac o koroni. Pa filmi bojo posneti. Ja, ja. Ja, tako, ja. A veš, tako, kaj je ta o finančni krizi? Ja. Kaj je bil že film? Big Short. Big Short. Big Short pa še en je bil ful dober. No? Ja, ja, ja. Matt Damon narekuje. Ja, ja. A ja, ti misliš dokumentarni. Ja. Jaz sem mislil bolj film. Aha, prav. The Big Short je tako... Aha, en je predvidel že to krizo. Yeah. In potem noben mu ni verjel. Yeah, veš, yeah, zdaj bo tako, en znanstvenik bo na Kitajskem tako, ej, to bo ful pizdarja. Potem je tako, ma ne, ne bo, spust to ven, veš. Ne? In ej, jaz sem glih včeraj slišal za enega modela, da lahko povem zgodbo, da bom povedal, kdo je on. En model je v Sloveniji, ki bi naj betel na to, da bo korona v Sloveniji že decembra in je kupil neki opreme, ki je danes ful pomembne, ful tega že decembra. Nisem double checkal, če je to fact, fact, no glih včeraj mi je eden, ki ga pozna dober, rekel, da on je decembra stavil na to in pokupil iz Kitajske ful te opreme. Tako da, vojno dobičkarstvo. ja, no, a to se vam zdi, mislim, kak, a vojno dobičkarstvo, dobičkarstvo se vam zdi spremljivo, ali ne? Kompleks, ne. To je isto, kot pa prej, kaj smo govorili v MLM-ju. Mislim, če je free market... Ne vem, jaz osebno ne bi tega delal. Ja, ne, ne bom pa šel tok delaš, da bi rekel, to noben ne sme delati. Ja, se je bilo ful zanimivo, ker so dal, za, mislim, da en dan je bilo prav prepoved prodajanja teh stvari, rokavice, razkožil pa tega. To pa prepoved višanja cen, ne? Točno, to je bilo ful zanimivo. Ja. Ja, itak, logično, mislim. Ne, mislim, če je kao free market, mislim, nisem štekal čist, da je... Kvas bi mogel ful podražati, recimo, v Mercatorju, ne? Kvas. Ja, ja, ja. Kaj je folk to ful kupoval, ne? Ful zanimivo. Ej, mi smo na... 6:15 minut. 2:45. Ah, velik. Tako da po moje lahko kaj za naslednjič postimo. Moramo zaključiti, da bo kaj še, na, še kaj placa na YouTube, na serverih, kada je Clement ogor. 8K. Ej, zdaj v teh časih mislim, da boš mogel dati seke iz tega na kak TikTok, tako da še moramo malo zaplesati. Da, TikTok, to se lahko naslednjič pogovarjamo. A si že na TikToku? Ja, ja, to je že po mojem let spremljal. To se mi zdi zanimiva debata. A se ti zdi moralno, da obstaja taka stvar? TikTok. Ja, itak boš rekel, ja, to je market. Ne, okay, ja, ja. Ampak jaz sem tako, mislim, da zelo dober case, kam lahko to gre s temi algoritmi. Ne, valjda. Mislim, to bi že lahko rekel za Instagram prej, pa prej še za normalno. Facebook, pa prej še za PC, da, pa prej še za Game Boy. Zelo jebena stvar v času AI-a pa algoritmov, ne. Tako da. Še ena predpostavka je, ki je zelo pomembna, free market ne obstaja. O, ampak ok, čim manj poseganja v, free, v market, ne, recimo. Ja, to so vse te hude predpostavke, ja, veš pa, da imajo vsi vse informacije, pa da se vsi racionalno odločajo. To je tako. Ok, recimo, eni verjamajo, da ne država čim manj posega, eni pač verjamajo, da more posegati. Ja, ja. Ok, ej, cool. Ful, hvala. Bilo me v veselje. Men tudi, ful, mi je bilo dobro. Tako da upam, da bomo pogosto to delali. Čestitam za prvo leto. Ej, hvala, hvala. Hvala tudi vama, ki ste sodelovali. Ja, ja, Škrabej ti je pomagal otvoriti. Ja. Ha, hodo. Ja, kaj boš povabil, ej.
Okay. Pa tako boš ti povabil špilat? Igrice. Ja, zdaj se je on zagrebil prvi. A ti imaš zdaj to doma? Ne. Ja, okay. On ima zakupljen tam prostor. Place mu plačujem. Ampak igram. Sam igrice. Ja. Okay. Hvala vam, no. The best. Selim.